Bzz. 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 Takole, dobro jutro, lepo zdrav, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, za vse, ki niste razumeli, kaj sva sedajle odbzala. Ja, to je bila čebelščina. Tako, čebelščina. To je bil čebeli jezik, namreč danes je svetovni dan čebel. Tako je. In midva sva ga obeležila tako, da sva v njihovem jeziku danes pozdravila. Ja, smo pa tukaj, ne? V studiju Figovec, spet v centru Ljubljane. Ja, v centru Ljubljane, z vami sva Dominik Vodopivec in Maša Tisel. In danes bomo spet preživeli tole jutro z nami. Bzzz. Bzzz. Do you feel the buzz, bi rekli Angleži, ne? Ja. Ali čutite... Bzzanje. Bzzanje. Takole, ja, današnji dan, torej 20. maj 2020, za vse, ki... Tega ne veste. Ura je 8 in z vami, z nami boste preživeli eno prijetno jutro. Upajmo, ne? Upajmo. Upajmo, da bo prijetno. Sicer vreme je tako malce še vedno kislo. Včeraj je Luka napovedoval neko sonce, ne? Ja, je napovedoval, ne? Ampak se je zlagal očitno. Ampak očitno se tega ni držal, ne? Tako da, ja... Ja, svetovni dan čebel, ne? Svetovni dan čebel je. In v bistvu to na predlog Slovenije, ne? Slovenija je bila tista, ki je Združenim narodom predlagala, da bi morali obeležiti svetovni dan čebel. In tudi Slovenija je tista, ki je predlagala današnji dan. Kajti danes, na današnji dan, se je rodil Anton Janša, slovenski čebelar, pionir sodobnega čebelarstva in eden največjih strokovnjakov za čebele. Tako da, ja. Bzz. Čebelice so zelo pomemben del našega ekosistema, so opraševalke, pa skrbijo tudi za vse druge zadeve, za veliko drugih zadev v našem ekosistemu, tako da je res pomembno, da jih ohranimo in to, da njihovo število upada, je zelo zaskrbljujoče in prav je, da na svetovni dan čebel to omenimo in da vsi počnemo čim več takega, kar bi lahko našim čebelicam omogočilo, da se lepo razvijajo. Tako da, ja, mislim, čim manj pesticidov, pa čim več bzanja. Bzanja, ja, bzajmo vsi. Bzajmo vsi. Pa čim več zasajanja medenih cvetlic in tako dajanja prostora čebelam, da lahko seveda počnejo to, kar najbolje počnejo, nabirajo med. Ba je, da brez čebel ne bi bilo človeštva, ne, oziroma človeštvo izumre, tako da... Smo zelo povezani, vse je povezano, tako da rešimo čebele, če želimo rešiti sami sebe. Ja, dobro si tole povedala. Sebično rešujmo čebele zaradi nas. Kako smo sebični, ne, v dobro narave in sebe. Takole, je pa na današnji dan, ne, tudi možen skok v zgodovino, ne? Res je. Ne ravno prazgodovino, no, tudi v prazgodovino bi lahko šli, ampak nimamo zapisov. Tako. Takrat dinozauri še niso nategli njene ploščice. Leta 500 tisoč pred našim štetjem so delali uga čaka, uga, uga, uga čaka. Ok, no, odbzajva naprej oziroma nazaj v zgodovino. Na današnji dan je leta 1367 vojvoda Albrecht III. Habsburški, imenovan tudi Albrecht s čopom. Aha, lega, lega. Jaz ga malo oponašam. Oponašaš? Ti si mu malo podoben, no, v resnici. Gleda bolj kot ženska, sleda. Čeprav, veš, igralci smo vse, veš, sama sposobne transformacije, ne, tako. Ja, to je res. Zdaj, tako da ima kito, ne, čop, no, tako. Ja, no, da se ne bomo zadržali pri meni, naj nadaljujemo z našim Albrehtom. Na današnji dan je na Dunaju leta 1367 izdal listino, ki jo danes hrani zgodovinski arhiv Ljubljana, v kateri naroča deželnemu glavarju na Kranjskem, Ulriku Celskemu, naj gleda na to, da bodo vsi, ki imajo hiše v mestu Ljubljana ali v mestnem pomirju plačevali mestu davke in opravljali druge služnosti, razen tistih, ki imajo oprostilne listine. Ja, oprostilne listine so pa dobili tisti, ki so imeli veze, nepotizem pa to. Ja, zelo verjetno. No, mestno obzidje namreč ni bilo končna meja meščanske naselbine, ampak je to določilo tako imenovano mestno pomirje oziroma nemško Burgfrieden.
Območje ljubljanske občine je že v srednjeveškem času segalo preko mestnega obzidja. Že ob ustanovitvi meščanske naselbine v 13. stoletju je deželni knez v Ljubljani določil njeno pomirje, to je ozemlje, v katerem izvršuje mestni sodnik in poznaje mestna avtonomna oblast, zemljiško sodstvo. Za prebivalce mestnega pomirja, ki je ležalo izven mestnega obzidja, je bilo mesto tako prva instanca za sodstvo in upravo. Ja, kljub temu, da je bila Ljubljana od 13. stoletja deželna prestolnica in deželoknežnje mesto, kjer so od 15. stoletja stalno zasedali deželni stanovi in bili nastanjeni deželnoknežji organi, to so deželni glavarji in vicedom kot namestnika deželnega kneza, je bila v upravnem in sodnem oziru dolgo prostorsko omejena, saj je upravljala le ožje območje, mestno pomirje, ki je identično tudi z ozemljem, na katerem ima mesto pravico terjati zemljiško gospodske dajatve. Ker Ljubljana ni imela tako velikega agrarnega zaledja kot na primer Primorska ali pa Beneška mesta, se pravzaprav nikoli ni mogla razviti mestna aristokracija, temveč so bile jasne ločnice med meščanstvom in plemstvom. No, vse nekako tako je še danes, ne, recimo. A ja? Imamo plemstvo? No, ampak tako, še zmeraj je ta ločnica med periferijo in mestom, ne? Druga posledica tega pa je bila, da je mesto, ki ni bilo zgolj politična tvorba deželne oblasti, imela večje pravice pri vprašanju naseljevanja, gospodarskega in družbenega življenja in je odločala o lastnih značilnostih v enaki meri kot druga zemljiška gospodstva. Da pa se mesto tudi v prihodnosti ni prostorsko navzven razvijalo izven obzidja mestnega, starega in novega trga, so bili predvsem krivi... Ja, turški upadi, kaj pa drugega, ne? Turki so marsikaj zagodli tiste čase, pa tudi razvoj obrambnega sistema. Leta 1471 je prav zaradi nevarnosti požara, strateških načrtov in možnosti zadrževanja tujih vojska, dal deželni knez podreti vse hiše, cerkve in druge objekte v neposrednji bližini mesta in prav tako prepovedal novogradnje na tem mestu. Ha? Kar, puf, ne boste več gradili. Ne. Obseg obzidanega mesta, njegovih utrdb in vrat, je do konca 18. stoletja, ko so jih odstranili, ostal skoraj nespremenjen. Takole, vsak dan nekaj novega. Vsak dan nekaj novega, v bistvu starega, ampak za naju novo. Starega, ne? Novega. In za najbrž tudi za kakšno gledalko in gledalca, nekaj, kar še niso vedeli prej, ne? Ja. Torej, kaj se je zgodilo na današnji dan v zgodovini, sva povedala. Imava pa danes tudi nekaj zanimivih gostov, ne? Oh. Tole sva še pozabila omeniti. Ja, tale se tema branje, knjiga in branje, oziroma, kot si ti lepo rekel včeraj, beseda o knjigi. Tako da bo tudi najna prva gostja tukaj v studiju, Renata Zamida, direktorica Javne agencije Republike Slovenije za knjige. Ona bo ogrela ta teren. Potem pa prihajajo še drugi gosti. Ja, že ko si omenila teren, na terenu se bo naš Jure oglasil s Simono Semelič, pisateljico in dramatičarko. Tretji gost bo Davorin Jenko. Pisatelj in pesnik. Potem bomo imeli še dr. Matevža Rudolfa iz sejma akademske knjige Liberak. To bo zelo zanimiv pogovor. Pa seveda še gospod Manco Perko iz bralne značke. O, a se spomnil bralne značke? Joj, spomnim se. Ja, jaz sem jo... Bili so časi. Ja, jaz se spomnim, kako sem bila vedno vznemirjena. A bom dobila tisto leto, tisto nalepko, ali ne? Sicer meni je bilo, a veš, vedno zanimivo, ker si imel tale seznam knjig. In bral sem pa vse ostalo, kar ni bilo na seznamu. In potem sem se moral prisiliti, ne, da sem pač prebral tistih nekaj, koliko je bilo, enih 5, 7, ne vem, nekaj... V številkah me pa največ spraševali. Zdi se mi, da je bilo nekoliko število, no. Skratka, ja, prav prisiliti sem se moral, da sem prebral tiste knjige seznama. A res moram to brati? Si dobil tisto nalepko, kot si... A res ne moram brati, česar si želim, mislim. Vse si prav tudi, kar si želim. No ja, ampak tako, no. No, kako je da... Sebeš, uporniško. Kako je zbrano značko danes, se bomo pa več pogovorili z gospod Manco Perko, kasneje. Potem na koncu pa seveda še obvezni športni gost. Ja. Ja, tokrat bomo zavili v golf vode.
Za vse tiste, ki že lahko golfirajo. Golfirajo? Golfirajo. Golfajo. Za vse golfiste imava, ja, gostjo Katjo Pogačar, ki je najboljša slovenska golfistka. Tako, zdaj pa mislim, da sem povedala vse, kar se bo danes dogajalo, skoraj vse, no. No. Kaj bo ostalo tudi še presenečenje, ne? Ja, pa še kakšen voditelj bo še kaj povedal, ne? Tako, in mogoče je čas, da že zdaj še kdo drug kaj pove, ne? Ja, pa je reže čas, ja, 10 čas je, torej čas je za vklop oziroma javljanje vseh voditeljev. Ali jih imamo slučajno že na liniji? Ja, lepo pozdravljena. Lepo, glej. Hej. Čau, čau. Lepo za naš. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako smo kaj? Odlično, mi dva sva zabrzala v tale dan. Ja. Tina, ti pa vidim, da si že s knjigo v svet, ne? Ja, sigurno. Ali je geslo bralne značke? Danes je dan knjige in branja, se spodobi, da se še malo več bere. In kaj bereš? V bistvu, zdaj imam eno knjigo na teden in ta teden je Moč budizma. Ah, je to Dalaj Lama? Dalaj Lame, da, Dalaj Lame. Kje pa si ti, Jure? Živjo, živjo, ja, takole, ja, jaz sem v Ljubljani, sicer zelo blizu naše današnje gostne, torej Simone Semenič, s katero bom kasneje spregovoril par besed, seveda gre za vrhunsko torej, pisateljico, dramatičarko in me prav zanima, kaj mi bo povedala. Malo jo že poznam, no, lahko rečem, ampak bom videl, kaj bo danes še povedala. Drugače sem pa zdaj ta trenutek pa tule blizu infekcijske klinike, ker sem bil ravno tu okoli, pa sem rekel, da malce preverim, kakšno je stanje. Tukaj imajo prav posebne označbe. Pa sej se ne greš testirati, verjetno. Ne grem, ampak sem preveril, kako je. Moram reči, da trenutno je dokaj mirno. No. Tukaj je še pediatrična klinika zraven, kjer super. Nekaj sicer ljudi je, ampak se mi zdi, da gre vse skupaj na bolje. Ni pa seveda bila moja želja samo malce prideti okrog, ampak sem rekel, tukaj je ravno prav, da se malo ustavim, predno naši gosti zavijem v bolj knjižne vode, a ne, ker se mi zdi, da danes je ta knjižni dan. Prej smo se pogovarjali o bralni znački, ne? Jaz sem bil kar priden pri bralni znački, moram reči. Ja, sve, kje pa ti to pa nisi sem kar ponosil. Ja, ne? Joj, ja. Bralna značka, no, proti koncu, tudi bralna proti značka. Koncu sem... Kaj? Ja, proti bralnih značk. Na koncu, mislim, jaz se spomnim, da proti koncu bralnih značk sem malo manj bil priden, no? Prej sem bil pa zelo. Začel sem dobro, pa se pa zato... Ja. Tako je, ko nastopi puberteta, kaj želimo. Ja, tako da hvala, Jure, da si najprej poskrbel za zdravje, ki je osnovno, ne, ja. In pogledal, kako je s tem stanjem, potem pa bomo zaplavali res v bralne vode. Še pred tem pa seveda bomo zaplavali v oglase, tako da hvala obema. In ja, čisto na kratko je bilo tole, ampak žal ne. Kratko, sladko. Ja, zelo. Ja. Se gledamo kasneje. Ja, kratko, med. Sladko, pa bralno. Ja. Se gledamo. Gledamo se.
If I were a rich man, jebe-debe-jebe-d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 eb
In zakaj si to omenil? Ja, ker je danes, spet bom moral začeti z angleščino, Be a Millionaire Day. Tako da bodite milijonarji. Ampak to v bistvu, ne, ta dan ne praznuje tega, da kar naenkrat obogatiš, na primer, ne vem. Torej, ne gre za to grosupeljsko... Ne, za loterije pa za jackpote, eurojackpote, ampak za to, da se že obnašaš in da v bistvu imaš to mentaliteto, da si sposoben priti do bogatstva. Mm. Tako. Ampak to pa zna, se mi zdi, najna sovoditeljica. Tina, ja. Ja, Tina to zna. Tako da, mi da bova šla zdaj k njej, ne, v aktualne ampak novice. Ampak še preden. Vreme, ampak še prej pa napoveva, kaj se bo zgodilo še. Tako. Ne? Prihodnosti, bližnji prihodnosti. Se pravi najprej, kot rečeno, Tina. Boš prerokovala? Ja, čakaj. Kaj bo sledilo? Aktualne novice, promet in vreme. In na to gostja Renata Zamida. In potem Juretovo javljanje s terena Simono Semenič. O, pa res, glej. Pa sva napovedala pravilno. Ja, mi dva obladava. Tako da, če sva že napovedala pravilno, pa dajva še uresničiti to, a ne? Tako, ja. Tina. Tina, naj se prikaže. Tina. Tina, kje si Tina? Tina, povej, kaj bo z vremenom? Tina je očitno zdaj že začela s to mentaliteto milijonarjev in je rekla, mene bojo kar čaka. Ja, čas je denar. Čas je denar. Čas je denar, res je, ja. Prav, zdaj mi je bilo čudno, ker sem sedela na stolu in kar nekrat me je nekaj poklicalo hitro, stoj tukaj. In sem tako, kaj se dogaja? Ja. Čitno je pa... moja moč misli bila premočna, da bi jo samo sedela na stolu. To je pa ta glas vsemogočnega. Ja, res. No in povej, kaj pa bo tvoj glas danes povedal, kakšne so kaj aktualne novice? Ja, aktualne ne, kakšne pa drugače. No, povej, kako si aktualna. No, torej bom povedala tri kar zelo aktualne novičke, ker se vse dogajajo na današnji dan. Aha. Ne. Pa mogoče za začetek najprej o eni, kar se tiče prometa, čeprav bi bilo bolj logično, da bi dala to na koncu, ko gremo v promet. Ampak nič ne de. Se bomo zapeljali kasneje, tako. Točno ja. Tako. V Ljubljani se bo sodelovalo v vseevropski preventivni akciji Maraton nadzora hitrosti, ki se bo pa začela danes, 20. maja 2020, na tako lep datum. In sicer cilj akcije je zagotoviti kar najvišjo raven varnosti vseh udeležencev v prometu. Nadaljevali pa bodo tudi z aktivno podporo viziji Nič zavoda varna pot. Torej, ob sproščanju ukrepov, povezanih z epidemijo koronavirusa, je na naših cestah znova več vozil, pa tudi otrok, zato opozarjajo, da smo previdni. Akcija bo potekala od danes naprej, seveda, ker smo 20. maja. Začeli pa bodo z meritvami, s temi samodejnimi merilnimi napravami od danes naprej. Prej sta pa omenila, da je svetovni dan čebelic. Ja, bzzz. Res je. In v Ljubljani res radi skrbimo za naše okolje in živimo v sožitju z naravo. Zavedamo se, da urejeno, čisto in zeleno okolje je zelo pomembno vpliva na kakovost življenja vseh nas. Tako bomo danes, 20. maja, obeležili svetovni dan čebel, v okviru katerega pa predstavljajo akcijo ozaveščanja o pomenu pozne košnje za čebele, ki so jo poimenovali Pokosili bomo, ko se bodo čebele najedle. Oh. Ja. Dobra. Ja. Dobra besedna igra. A ne? In mogoče še tretja akcija, ker je pa tudi tretja novica, ki je pa tudi za nas lahko zelo, zelo dobra. Namreč vlada bo danes po napovedih predlog tretjega protikoronskega zakona, v katerega je tokrat kot pomoč podjetjem iz vseh panog vključila shemo subvencioniranja skrajšanega delovnega časa, posebno pozornost pa posveča turizmu in gostinstvu. Nastanitvenim obratom namerava vlada pomagati tudi z idejo turističnih bonov vsem polnoletnim državljanom v višini 200 evrov za
mladoletne pa 50 evrov, ki jih bo mogoče koristiti do konca leta. Torej, lahko se zgodi, da bomo dobili 200 evrov in bomo to koristili v različnih, na različnih turističnih destinacijah v Sloveniji, kar se meni zdi vrhunska ideja, ker to pomeni, da gremo lahko, recimo, podpiramo svoje lokalce, gremo na kakšno v rimske toplice ali pa kjerokoli drugo kopališče, če bo to že odprto, seveda, ali pa na kakšno dobro masažo. Meni je najprej padla na misel tale Hotel Palace v Portorožu, to bo no, si evo, privoščil. To... To bo gledati zeno. S pomočjo države bo pa šlo. No. Ali pa, ne vem, kakšno tako lepo fancy restauracijo, da gremo na eno dobro. Prav, mislim, da ni za hrano, da je to tako za nastanitev varianta, ta voucher. Kolikor sem jaz brala, ne vem, bomo preverili. Ja. Bomo še videli, ne? Ja, ma ja, ampak že drugače, sama ideja. Nekaj, da si gremo privoščiti zase, ne? Tako. Kaj ti bodi milijonar dan je tudi eno izmed gesel oziroma eno izmed... Ja. Motivaciji je tudi to, da poskrbimo zase, kot da smo največ vredni in kot da smo sami svoji milijoni. In ja, to je res, smo. Ja. Zdaj, samo mi živimo v tem telesu, moramo poskrbiti, kar se da najbolje. A ste vi kaj hodite razvajati, skrbite za svoj duh in telo? Ja, o, še pa še. Pred korona časi sem jaz kar razvajala, ne? Zdaj pa je bilo to malo bolj zaprto, pa mogoče se bom začela razvajati spet. No. Morda pa se nekdo gre razvajati ravno zdaj in ga zanima, ali bo prišel pravočasno na svoje razvajanje ali bo obtičal v prometu. Ja, odvisno, kje se bo peljal, namreč ceste so sedaj zelo, zelo prometne, veliko Aha. zastojev je, sicer ni večjih, mislim, takšnih res hudih, recimo Obrežje, med menim prehodom Obrežje v smeri Obrežja, je zastoj tovornih vozil, 1 kilometer, Ljubljana, Koper, priključek Vrhnika in priključek Logatec v smeri Kopra je okvara vozila, zato je zaprt počasni pas, sicer pa bolj aktualna naša ljubljanska Dunajska cesta je popolna zapora zaradi rekonstrukcije med obvozno cesto in železniškim prehodom do 30. Avgusta 2020. Dela bodo potekala v večjih fazah, obvoz bo po Štajerski cesti. Imamo pa še, se opravičujem, na Hruševski cesti med Kamnoseško ulico in cesto v Kostanj je popolna zapora zaradi rekonstrukcije predvidevoma do 20. julija 2020. To je to. To je to. No, potem pa, če je to to, pojdimo še na vreme, da vidimo, ali bo oblačno ostalo, ali ja. Se bodo oblaki razkadili, kot je obljubil Luka včeraj. Ja, kaj je s to sončno napovedjo? Ja, sicer danes bo sprva oblačno in ponekod megleno, pa da vidim, bodo dopoldne ponehale tudi v jugovzhodni Sloveniji. Popoldne bo postopno jasno. Jasno. Pihal bo severovzhodni veter, na Primorskem šibka do zmerna burja. Najvišje dnevne temperature pa bodo od 17 do 21, na Primorskem pa toplih 25 stopinj. Tako da vreme bo boljše. Jaz bi se že zdaj odpravil s temi 200 evri na morje. A ne? Ja. Kje so, dajte nam jih. Ja. Ja, hvala, ne? Ja, mislim, lahko vam še povem, kaj bo jutri, če želite. Aha, ja, ja, seveda. Mislim, sicer tako sva se zapeljala. Danes, ja. Nikoli se ne ve, kaj bo jutri, ampak vsaj za vreme se približno ve. No, povej približno. Jutri bo približno pretežno jasno. Sredi dneva in popoldne pa bo nastalo nekaj kopaste oblačnosti. Pihal bo severovzhodni veter, na Primorskem šibka burja, ki pa bo zvečer večinoma ponehala. Najnižje jutrne temperature bodo od 7 do 12, ob morju in v krajih z burjo okoli 15, najvišje dnevne pa od 17 do 22, na Primorskem ponovno 25 stopinj. In jaz bi kar že zdaj šla na morje. No. Mogoče pa gremo za vikend tople malo pogledati. Ja. Ampak saj si lahko tudi mi pričaramo sonce, ne? Tudi, ja. Če nismo ja, ravno ob morju in na sončku, smo pa lahko mi to sonce. Ja, ja res tako je. Ja. Sončke en za drugega. Ja. Hvala, ker si naše sonce, Tina.
Je hvala, ker sta vidva moje. In da, da si najo takole ožarčila. Ja. Ja. In se gledamo še kasneje. Ne? Se gledamo kasneje, tako. Adio. Oh, ja, takole. Bom kar še malo. Ja, takšno sonce je, Tina, da je kar nočemo spustiti izpred oči. Ja, zmedla je vse kable, vse mreže. Vse. Ampak da ne bo pa prevelike zmede, ne? Moramo pa tudi nekaj resnejših informacij podati. Kadar se zoblači v življenju, kadar nam padejo na življenje temni oblaki, je prav, da poiščemo pomoč in včasih je ta pomoč lahko preprost pogovor s strokovnjakom. Tako, v času koronavirusa, kot vemo in že mnogo oddaj ponavljamo, so na voljo številke, telefonske številke za vse ljudi v duševni stiski, fizični stiski, kakorkoli, tako da najprej kakšno sekundo počakamo, da si imajo mogoče gostje, oziroma gostje, gledalci priložnost vzeti papir in svinčnik. Številke, na katere lahko pokličete, pa so zaupna številka telefona Samarijan in Sopotnik 166123. Klic je brezplačen, lahko pa pokličete prav vsak dan, 24 ur na dan. Naslednja telefonska številka je telefonska številka Tom Telefon za otroke 166111. Klic je prav tako brezplačen, lahko pa pokličete vsak dan med 12 in 20 uro. In še dve telefonski številki društva SOS. Prva je 031-699-333. Na to številko lahko pokličete vsak delovnik od 9. do 15. ure. In druga telefonska številka 080-111-55. Na to telefonsko številko pa lahko pokličete vsak dan od 12. do 18. ure. Ja, takole, upajmo, da ste si imeli čas telefonske številke zapisati in v primeru, da imate kakšno stisko, da vas kaj tišči na duši ali pa mogoče celo poznate koga, ki ima podobne težave, se lahko obrne na te telefonske številke, pokliče in zagotovo bo dobil potrebno pomoč. In potrebne informacije. Kajti, če so težave prehude, vas bodo znali tudi napotiti na primerne inštitucije. Tako da pokličite, res pomagalo vam bo. In oddahnili si boste, tako kot si bomo oddahnili mi sedaj z našimi ekspresnimi oglasi. Ostanite z nami na istem kanalu, vračamo se po oglasih, gledamo se. Gledamo se.
Takole, pa smo nazaj po oglasih in Maša me je zdajle zapustila za en blok, se jih kasneje se vrne kot čebelica. Danes je svetovni dan čebel. Drugače pa nadaljujemo naprej z našim programom. Z mano bo sedajle naša prva gostja, Renata Zamida iz javne agencije Republike Slovenije za knjigo. In sicer promocijsko kampanjo Vrnitev napisanih so želeli zasnovati ne le za knjižno panogo, temveč skupaj z njo. Ob javni agenciji Republike Slovenije za knjigo, ki kampanjo naroča in izvaja, so v delovno skupino povabili Ingrid Celestina, predsednico Združenja knjigotržcev, ki je tudi v tesnem stiku z vsemi knjigarnarji, sama Ruglja kot predstavnika založnikov ter Zdravka Dušo, dolgoletnega urednika in tekstopisca kot enega izmed glavnih avtorjev sporočil kampanje. Kratek filmček oziroma video kampanje si bomo sedaj tudi pogledali, na to pa nadaljujemo z intervjujem. Knjigarne so znova odprte. Sijajne nove knjige čakajo na nove bralce. Se zato vstopi. Knjigarno pa si kupi knjigo. Knjigarne so spet popularne. Takole, mi smo nazaj, z mano je že današnja prva gostja, Renata Zamida, lepo pozdravljeni. Dobro. Danes je svetovni dan čebel, pa bom takole rekel, s kakšno knjigo se vi najrajše posladkate? Odvisno, ali je jutro ali večer. Večer ponavadi zaključim kar s sinkom v posteli, kjer prebirava kakšne otroške knjige. Zadnje dni tako daljšo Rimano knjigo v kino z Muco Ino. Tako da se pripravljamo tudi na ponovno odprtje kinodvoran. Sicer pa zjutraj ponavadi polistam kar po kakšnih časopisih ali pa revijah. Drugače sem pa ljubiteljica leposlovja v vseh oblikah, predvsem bolj kot so knjige debele, bolj mi grejo v slast. Kot med, torej. Takole, pa začniva z resnejšimi vprašanji. Zdajle je tale kriza, epidemija, vemo, vplivala na mnogih področjih, tudi na vašem področju. Kako je knjiga, kako so založniki, knjižničarji in knjigotrci, ter seveda avtori v bistvu preživeli ta čas epidemije? Na nek način se zdi, da so morda mnogi spet našli pot do knjig, ki jih imajo doma, ki jih morda že dlje časa niso vzeli v roke, ker zato ni bilo časa, ni bilo priložnosti. Tako da tudi izkušnje založnikov in nekih akcij, ki smo jih takoj od začetka epidemije poskušali zagnati kot promocijske akcije, tudi kot prodaja knjig na spletu, so pokazale, da ljudje na nek način so bili v tem času lačni knjig. Prodaja na spletu se je povečala, tako fizičnih knjig, kot seveda tudi uporaba elektronskih knjig, ki si jih lahko pri nas uporabniki knjižnic brezplačno izposojajo. Tako da razveseljivo je zagotovo to, da smo nekako začutili, da se ljudje vračajo k knjigi. Sploh glede na to, da so da podatki, tudi lansko leto izvedene nacionalne raziskave, knjiga in bralec, kažejo, da pri nas nismo zelo intenzivni bralci, predvsem pa smo zelo slabi kupci knjig. To je tudi moje v bistvu naslednje vprašanje. Videli smo video, vabite ljudi v knjigarne, ki so, hvala Bogu, ponovno odprte. Vemo, ja, tudi že pred samo krizo je bila recimo ravno ta točka kupovanje knjig, šibka točka Slovencev. Se bodo, mislite, po tej krizi spremenile navade potrošnikov? Oziroma bralcev, no, da rečemo. To je težko oceniti, težko predvideti.
Na vsak način pa se zdi, da v zadnjih letih je knjiga nekako izgubila ta primat pri ljudeh, tudi kar se tiče preživljanja prostega časa. Knjiga ima ogromno konkurence, ki je recimo 20-30 let nazaj ni imela. Hkrati pa imamo vedno manj časa, ki ga ne porabimo za službene obveznosti, šolske, študijske obveznosti, ker se nekako to službeno in zasebno vedno bolj prepleta. Delovnik se praktično ne konča, ko smo vsi nekako prilepljeni na razne naprave, spremljamo elektronska sporočila, službena, čez ves dan, tudi ob koncih tedna. Po drugi strani se pa tudi zdi, da je knjiga izgubila nek ta status, ki ga je včasih imela. Ker tudi, kar je ta nacionalna raziskava, ki sem jo prej omenila, pokazala, je, da ta sloj najbolj izobraženih prebivalcev Slovenije je nehal kupovati knjige. Ne, in ko se enkrat univerzitetnim profesorjem, zdravnikom ne zdi več pomembno, da berejo in da imajo knjige tudi doma, da gradijo neko svojo zasebno knjižnico, potem je to tudi en tak pokazatelj stanja duha v družbi, bi rekla. Ne? Ker ni samo pomembno to, da beremo, da hodimo tudi v knjižnice, kamor Slovenci množično in radi hodimo. Pomembno je tudi to posedovanje knjig. Ne? In tudi vidimo, in marsikater arhitekt tudi pove, da zadnja leta enostavno ni več povpraševanja po umeščanju knjižnih polic v neke dnevne prostore, spalnice, delovne prostore in tako naprej. Torej to se je vse zdigitaliziralo. Ne? Ja, žal kaže na to, ja, da knjiga na papirju nekako ni več tisti objekt poželenja, ki bi ga bilo vredno imeti doma. In to mislim, da je zelo narobe, ker je tudi ogromno enih mednarodnih, tudi kliničnih raziskav zadnja leta, ki tudi kažejo na to, kako pomembno je za otroke in mladostnike, da so v svojem okolju obkroženi s knjigami. Kako pomembno je to za njihov psihofizični razvoj, da so otroci, ki so obkroženi s knjigami in ki berejo, ki imajo knjige radi, boljši matematiki, da so tudi boljši v informacijskih znanostih, da so boljši pri igranju računalniških igric, če lahko tako rečem. Celo, ja. Da sploh ne omenjamo, kaj to pomeni za besedni zaklad in s tem potem tudi seveda za nek imaginari, ki ga vsak razvija v teh kritičnih razvojnih letih od otroštva, najstništva v odraslo. Ja, takole instant smo se v bistvu navadili, ne? Vemo dotik oziroma klik tipkovnice in že smo na spletu, ki je v bistvu svetovna knjižnica, ne? Na nek način, na nek način. Ja, vemo pa, da so hkrati potem to razne popačene informacije, napačne informacije, predvsem pa se tudi način komunikacije skozi to spreminja v neke kratke istočnice z različnimi Twitteri, Facebooki, ja, omejevanje na 150 znakov je absurdno, ne, po svoje. Ja. Hkrati pa seveda ta globaliziran svet v smislu neprestanega stika z angleščino kot nekim jezikom globalnega sveta, kjer je spet nacionalna raziskava pokazala, da sploh v tej starostni skupini mlajših, torej 18 do 25 let, imamo v Sloveniji več kot 80% takih, ki so rekli, da berejo tudi v angleščini. Aha. In kaj zdaj to pomeni za en tako majhen knjižni trg, kot je naš, za 2 milijona govorcev in govork slovenščine, da se tako množično bere, ko se bere, tudi v angleščini. To ni zanemarljiv podatek. Ja. Dotakniva se zdaj še malce tele korona krize. Zdaj vemo, recimo, v knjižnice damo knjigo, pa mora knjiga ostati nekaj dni, se mi zdi, teden dni v karanteni. A je to priložnost za knjigarne? Bi rekla, da je to ravno odlična priložnost za knjigarne, ker v knjižnici v tem trenutku tudi še ne smemo stopati med knjižnimi policami. Jaz sicer upam, da se bo to kmalo spremenilo, ker večina uporabnikov, tudi ko gre v knjižnico, si želi enostavno se prosto sprehajati po knjižnici sami, izbirati knjige, brskati po policah. Ne? In to je zdaj mogoče priložnost za knjigarne,
ki lahko morda v tem trenutku ponudijo malo več kot knjižnice. Čeprav so tudi ne, omejitve precej stroge, mi smo zato tudi za knjigarne oblikovali en tak simpatičen plakat z naslovom, da bodo nakupi v knjigarni varni, kjer je tudi ne, so napotki, da naj ne bi ljudje brskali preveč, da naj ne bi knjig preveč prijemali v roke, hkrati pa tudi, da ko knjigo kupijo v knjigarni in jo prinesejo domov, da je pač po priporočilih Nacionalnega inštituta za javno zdravje jo dobro 24 ur pustiti pri miru, stati na mestu, kar je seveda zelo težko, ko domov prineseš novo knjigo, sploh za kakšne mlajše bralce, ampak recimo, da je za dobro vseh v tem trenutku potrebno, da se teh nekih omejitev še nekaj časa držimo. Takole, ja, midva se morava sedajle držati naše režije, ki mi sugerira, da se moramo preseliti v oglase, tako da bova nadaljevala pogovor nekoliko kasneje. Tako da, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, ostanite na našem kanalu, kot sem že dejal, bomo nadaljevali s pogovorom, zdaj pa oglasi in gledamo se.
In smo nazaj, lepo pozdravljeni ponovno. Ja, tukaj v studiu Figovec sem zdaj sama, ampak pogovor Dominika in njegove gostje bo še potekal v naslednjem bloku. Mi pa se bomo najprej preselili ponovno k Tini, ki ima za nas še nekaj aktualnih novic. Tina, lep pozdrav ponovno. Maša, res je. Imamo še taki dve hitre aktualne novičke poje, da gremo lahko potem raje poslušati bolj zanimive pogovore. Ha, bi rada slišala, kaj bo Jure govoril s svojo gostjo, ne? Ja, sigurno. No, potem pa kar hitro. In ravno prej, ko smo se pogovarjali o morju, kako bi se radi šli spočiti, malo se skopati, se mi zdi tale novica super, ker se nam zdi samo umevno, da imamo morje. In z namenom, da bi med državljani Evropske unije dvignili zavest o pomenu mori, so 20. maja oziroma 20. maja praznujemo Evropski dan pomorstva. Ta dan je priložnost za razprave o pomorskih zadevah in o trajnostni modri rasti, ki prispeva k trajnostnemu upravljanju oceanskih virov. Tudi Slovenija ima s svojimi 47 kilometri obale ob Jadranskem morju sodi med te pomorske države. Tako da ni vse samo umevno, ne? Ja, smo lahko hvaležni, da imamo morje. Točno tako. In za našo slovensko obalo, če tudi je ni veliko, šteje, da jo imamo. Ja, sigurno. Ja. In druga novička, izvajalci subvencioniranega počitniškega varstva med poletnimi šolskimi počitnicami bodo v torek 2. junija 2020 ob 7. uri začeli z izbiranjem prijav. Izvajalci, ki so bili izbrani na javnem razpisu za sofinanciranje programov in projektov v mestni občini Ljubljana z področja podpornih storitev v vzgoji in izobraževanju ter prostem času otrok, bodo v letošnjem letu izvedli 19 programov poletnega počitniškega varstva, namenjenih otrokom od 1. do 5. razreda osnovnih šol, ki imajo stalno prebivališče v mestni občini Ljubljana. Odlično, se pravi, bo veliko opcij na voljo za varstvo otrok poleti. Točno tako. Super. Super, ja. To me veseli. Ja. Tina, preden se poslovim od tebe. Povej. Logo naše televizije, ne, je zmaj. Ja. Ali verjameš ti v zmaje? To je pa dobro vprašanje. Mislim, da jih ni več tukaj, ampak mogoče so kdaj bili. Ne bom rekla, da ne verjamem. Vse je mogoče. To sem te pa vprašala zato, ker naslednja tema, ki jo bomo imeli in tudi gostja na terenu, z Juretom se bo ta pogovarjala o eni knjigi, ki govori tudi o zmajih, tako da bodi pozorna, mogoče pa izveš kaj zanimivega o njih. Ja. Mi se pa gledamo še kasneje, ne? Ja, tako je. Hvala, Maša. Adio. Adio. Tako, nadaljujemo. Nekega večera črt na nebu zagleda skrivnostno senco. Zdi se mu, da vidi zmaja. In štiri otroci se lotijo raziskovanja. Tako bi lahko na kratko predstavili nov roman za otroke in mladino, ki je šel prav te dni. Roman Skrivno društvo KRVZ je napisala Simona Semenič. Pri založbi Mladinska knjiga je šel tik pred svetovnim dnevom knjige. Že januarja pa je prejel nagrado Modra ptica za najboljši mladinski roman. Tako da zdaj pozdravljam našo gostjo Simono Semenič in našega Jureta na terenu. Lep pozdrav. Da boš vedel, kdaj pozirati. Aha, kar pozirajte že zdaj, ker ste že notri. Aha, vidim, da je... da imajo še... Takole zdaj lahko vidimo še privat ozračje. Jure nas ne sliši, očitno. No, to sta bila Jure in Simona Semenič. Pa še očitno je sin od Simone Semenič zraven. Zdaj bomo preverili, če lahko vzpostavimo zvezo z njimi, ne samo vizualno, ampak tudi audio, da nas bodo slišali, da bodo vedeli, da so v etru. Sicer je bilo pa tole čisto simpatično, da smo videli tudi, kako poteka drugače. Pred oklopom vse skupaj, lepo pozdravljeni vsi trije. Lep pozdrav. Res je, kot ste povedala, tukaj le pri Simoni Semenič in Vitomil je tudi z nami. Aha. Živjo, pozdravljen. Lep pozdrav, Vitomil. Ja, lep pozdrav, so rekli. Torej, mi smo tukaj le seveda pri Simoni Semenič, dramatičarki, pisateljici, pa mogoče za začetek, torej, kratica KRVZ. A bi ti povedal, kaj to pomeni?
Krvazel v bistvu pomeni kača rit v zid, ki je nastala iz tega, ker so premešali imena, črke iz imen vseh članov tega društva. In pol je nastala kača rit v zid in pol je to je pač kratica. Pa je kje povezano to z PGC? Pa ja, seveda. Mislim, tajno društvo PGC je bila vsekakor ena inspiracija, ena knjiga, ki sem jo zelo rada brala, ki sem bila otrok. Tako da ja, pa Rdeča pest tudi, tam tudi pest, ki so Peter in ne vem še kaj. Skratka, je tudi pač te neke knjige, ki sem jih brala kot otrok in sem jim bila všeč, sem vsekakor so našle pot v skrivno društvo KRVZ. Super, evo. Pa zdaj, kako pa je ideja nastala? To je bilo šlo za neko obljubo, ne? Sinu, če se ne motim. A to, pa šti to povedal? Ja, v bistvu obljuba sinu je bila, ker, da mu bo naredila eno, da bo starejšemu sinu, torej mojemu bratu, je moja mama obljubila, da mu bo naredila eno knjigo, sam ne on pove pač željo, kaj bo. In je on prosil za viteze. In pol je ona pač začela že pisati, tako, ko se mi zdi, da na koncu piše Ljubljanski vitezi. Ampak pol je pač in niso nastali vitezi. Uh-huh. In ko je to povedala Črnjo, se je zjokal, tukaj je bil žalosten, in, ampak pol je, si je rekla, jah, mogoče se bo pa kaj nastalo, pa je tako naredila skrajno društvo KRVZ in pol, ker je dobil pač prvi izvod skrajnega društva KRVZ, je bil vesel. A, pa je bil pa vesel. Ja. A, super, evo. Ja. A pa je težko pisati za svojega otroka, recimo? Pa ne vem, meni se zdi v bistvu lažje, zato ker veš, kaj mu je všeč, veš, kaj ga zabava, mislim, lažje, ne vem, pač imaš nekega točno določenega bravca, oziroma naslovnika, in, ki ga dobro poznaš in se mi zdi, da je v bistvu lažje, no. Kot pa, ne vem, no. Kot pa iskati bralca, ne, ja, na splošno, ja, pa si reči. Ja, pa zdaj, recimo, Kako bi vi predstavili to knjigo, recimo, s bravcem? Joj, ne vem. Jaz bi rekla, da je to ena otroška dogodivščina, oziroma, ja, skrivnostna dogodivščina, pač, kjer raziskujejo različne skrivnosti. Zgodba o nekem prijateljstvu, ne vem, tako. Pustolovščina, skratka. Pustolovščina, no. Ja. V bistvu za zabavo, ne? Ja. A ti pa si prebral, poznaš? Ja, sem prebral velikrat prejšnje verzije in zdaj tudi to, pač novo verzijo. Pač meni je bila ful všeč, zato sem jo veliko bral in sem jo prebral v dveh dneh. Wow, v dveh dneh? Ja. A te je toliko zabavala, si čisto odpadl, ne? Ja. Ja, ja. Ja. A, super, evo, no, potem je to, no, to že nekaj pove, ne, to že pove gledalke, gledalci, ta knjiga je zabavna in absolutno pograbite za njo. Tako, zdaj pa, recimo, zakaj ste pa ravno zmaje si izbrali? Nekaj od teh vitezov naročenih je moralo ostati, tako da je zmaj. Ja, ne vem, ljubljanski zmaj pač, vsekakor, moja otroka sta ljubljančana, hočeš, nočeš. Tako da se mi je zdelo, pač, da moram uporabiti nekaj, kar se dogaja v Ljubljani, nekaj, kar je znamenito za Ljubljano, se pravi ta zmaj, ta Lindwehrn, in pač, kje živi, no, to boste odkrili, ko boste prebrali, ampak pač seveda ti skrivnostni svetovi, ki pač v knjigah, kar oba rada prebirata, imajo tudi skrivnostne oziroma čudežne živali in tu so zmaji, no. Zmaji. No, tako je bilo nekako. Super, ja. Ja, tako, ja, nis mislim gledalke, gledalci zdaj, da to, kar je zmaji, torej zabava, pustolovščina, vzemite to knjigo, kot sem že prej omenil, pa mogoče lahko skupaj kakšno je povabite tudi naše gledalke, gledalce k tem, da si to knjigo pošti, jih povabil. Okay.
Boš ti povabil gledalke, gledalce, če bi kdo prebral knjigo? Kaj, kaj bi jim zaželil? Evo, za konec, predno gremo v oglase. Ne vem. Ne vem, kaj pa bi? Ja, pač, jaz bi želela, da se čim več zabavajo, no? Da, da se zabavajo, da se nasmejijo, tako. Super. Evo, jaz mislim, da to je odličen zaključek, torej zabava, smeh in pa seveda tudi kvalitetno branje. Tako da, gledalke, gledalci, ostanite še naprej z nami. Z mano torej sta bila Simona Semenič in pa Vitomil, ki nam je povedal, kako se je zabaval in v dveh dneh prebral to knjigo. Tako da, mi gremo pa naprej v glase in se gledamo. Takole, nazaj smo od Jureta oziroma terena nazaj v Figovec. Tukaj v centru Ljubljane sem z gostjo, ki sem jo imel že prej, direktorico Javne agencije Republike Slovenije za knjigo, Renato Zamida. Torej, prejle sva se takole malce pogovarjala o sami knjigi, o ukrepih, o tem korona času. Zdaj pa recimo prav Javna agencija Republike Slovenije za knjigo. Kaj je njena vloga?
Javna agencija za knjigo ima kar veliko nalog. Ena izmed glavnih pa je, da skrbi nekako za kontinuiran razvoj, za vzdrževanje nekih plodnih razmer, zato da knjige v slovenščini nastajajo, da se izdajajo in da se tudi prodajajo. Skratka, naši trije glavni sklopi dela so podpora založništvu, tudi podpora knjigotrštvu, podpora avtorskemu delu, prevajalskemu delu, podpora literarnim prireditvam in bralni kulturi, pa tudi področje mednarodnega predstavlja en tak močen segment našega dela. To pomeni, da poskušamo čim bolje prezentirati našo nacionalno literaturo na tujih trgih in pomagati pri njenem izvozu. Aha. Na kakšen način se pa lotevate podpore bralni kulturi za posamezne skupine bralcev? V okviru podpor bralni kulturi imamo na voljo različne razpise, programske in projektne, kar pomeni, da se producenti, prijavitelji prijavljajo za svojimi programi, ki so bodisi literarni festivali, neke knjižne manifestacije, v smislu bodisi za strokovno javnost, bodisi za splošno javnost, recimo podpiramo na nek način tudi del programa Slovenskega knjižnega sejma in tudi Slovenske dneve knjige, recimo, razne festivale, kot so Vilenica, Dnevi poezije in vina, Fabula, festival Pranger in tako naprej, tudi recimo v Velenju, Velenski knjižni festival. Skratka, pa tudi manjše dogodke, tudi dogodke v knjigarnah, skozi podporo knjigarnam, torej, da se v knjigarnah stvari dogajajo. Ena cela plejada teh različnih vrst podpor obstaja, tudi recimo za bralno značko, skratka, spodbujanje branja pri mladih, da nekako pokrivamo vse segmente, pri čemer seveda v večino denarja, ki ga imamo na voljo, razdelimo neposredno producentom skozi različne javne razpise in pozive, skratka se prijavljajo za te podpore in potem dobijo subvencije za izvedbo svojih programov in projektov. Omenila ste tudi bralno značko in zdaj me zanima, začnemo seveda kot otroci, bralci, potem nadaljujemo skozi življenje. Kaj pa opažate, da Slovencem pomeni knjiga? Tako na simbolni, kot čisto na neki, bomo rekli, praktični ravni. Kar bi si recimo jaz osebno želela, je seveda to, da bi knjiga še vedno bila objekt poželenja, torej nekaj, kar si želimo imeti, posedovati tudi doma. In pri tem je vzgoja mladih seveda zelo pomembna. In tudi kar se vidi tudi skozi programe bralne značke in nekatere druge programe je, da se mladi bralci, otroci, da se zelo radi srečujejo z avtoricami in avtori. To so še vedno najlepše oblike, kako otroka posvetiti v književnost, to, da avtorice in avtori hodijo v vrtce, hodijo v šole, se pogovarjajo z mladimi bralci in s tem spodbujajo mlade k branju teh zanimivih zgodb, da se poglabljajo v neke svetove in s tem razvijajo svojo domišljijo, se prestavljajo nekam čisto drugam. S knjigo lahko potuješ po širnem svetu, ne? Kar je posebej pomembno poudariti v tem času, ko so potovanja toliko bolj omejena. Skratka, ta srečevanja v živo, ta nekako živa literatura je tisto, kar mogoče bi jaz rekla, da da en poseben poudarek potem tudi pri tem, da večkrat posežemo po sami knjigi. Srečevanja. Recimo Tone Pavček omeni v eni izmed njegovih pesmi, v knjigah so skrita vsa čuda sveta, ne? Tako je, ja, zelo dobro povedano. Našega realnega in imaginarnega. Ja, ne? Ja, lahko ja. Se res popeljemo kamorkoli. Slovenijo pa čakata tudi dva velika mednarodna dogodka. Kot glavni gost bo Slovenija nastopila na dveh najpomembnejših svetovnih sejmih, v Bologni in Frankfurtu. Kako dobro se pripravljamo v bistvu na to, pa na splošno na mednarodne promocije slovenske besede, slovenske knjige?
Zdaj, mi se pripravljamo že kar nekaj časa na ta oba dogodka. Bolonjski sejem je, če povemo gledalkam in gledalcem, sejem, ki je namenjen otroški literaturi, z velikim poudarkom tudi ilustraciji. Tu smo v slovenski ustvarjalnosti izjemno močni, imamo v svetovnem merilu zelo vidne avtorice in avtorje, tako besedil kot ilustracij. Tako da to je sejem, ki je bolj v ta segment fokusiran. Medtem, ko je frankfurtski knjižni sejem res ena taka globalna, mednarodno najmočnejša platforma tudi za prodajo prevodnih pravic, kjer se tudi trudimo z založniki v zadnjih letih čim bolj nekako pokreniti to kolo prodaje slovenskih avtorjev in s tem tudi izidov slovenskih avtorjev v različnih tujih jezikih, predvsem v velikih tujih jezikih, tudi pri velikih založbah. To je lahko tudi v poslovnem smislu en pomemben segment delovanja založb in tudi nekaj, kar avtoricam in avtorjem daje posebno veljavo. Ne, vedno je veljalo, vsaka avtorica, vsak avtor to doživlja kot en poseben dogodek, ko njegovo delo izide v drugem jeziku, ko zaživi v nekem popolnoma drugačnem, morda tudi kulturnem okolju. To opazovati, doživeti izid knjige v tujem jeziku je, mislim, da za vsakega ustvarjalca nekaj zelo, zelo posebnega. Ampak pri tem seveda ne gre zanemarjati tega, da so te prevodne pravice nekaj, kar je potrebno uveljaviti tudi v tem smislu, da avtorice in avtorji od tega nekaj imajo. Torej, da to niso pravice, ki se podarjajo, ampak da je to nek pomemben prihodek lahko v segmentu vseh prihodkov avtorjev. Tako da se mi trudimo z različnimi ukrepi tudi spodbujati to višjo izvozno vrednost, če se zelo gospodarsko izrazim, slovenske literature. In tudi v pripravah na naš nastop v Frankfurtu izvajamo za to različne programe. Recimo, eden izmed tistih, ki dajejo najboljše rezultate, je, da zadnja tri leta enkrat ali dvakrat na leto naredimo tako imenovano študijsko potovanje. To pomeni, da založnike, urednike, pa druge tudi literarne multiplikatorje povabimo v Slovenijo, torej jih pripeljemo sem. Tukaj jih pokažemo ne samo lepote naše domovine, ampak se lahko uživo srečajo z avtorji, se z njimi pogovarjajo, imajo tudi ena na ena srečanja z založniki. In to so eni taki programi, ki dajo ponavadi res veliko neposrednih rezultatov. Tako da je v zadnjih letih tudi število recimo izidov v nemškem govornem prostoru močno naraslo, česar smo seveda zelo veseli. In vsak prevod v velik jezik pomeni tudi večja možnost, da se potem ta dela prevajajo naprej. Slovenščina je, kot sva že ugotovila, jezik z relativno majhnim številom govorcev. Rezultat tega je tudi, da seveda nimamo neposrednih prevajalk in prevajalcev vse jezike tega sveta, niti vse velike jezike, kar pomeni, da prevodi v te glavne velike jezike lahko potem posredno pripeljajo tudi do prevodov v druge jezike. In na tem področju se še posebej trudimo, da bi bili čim bolj prodorni, ker imamo vrhunsko literarno poetiko pri nas, tudi vrhunsko humanistiko, vrhunsko poezijo, ki jo je vredno predstaviti svetu. In mislim, da to skupaj z avtoricami, avtori, založnicami in založniki tudi uspešno počnemo. Ja, definitivno je knjiga v bistvu na nek način razglednica neke države, recimo temu, ne? Tako da iz knjig lahko potujemo skozi našo domišljijo, lahko potujemo v druge države sveta fizično, se pravi, predstavljamo oziroma podpirate delo naših ustvarjalcev, naših pisateljev. Jaz se vam moram na tej točki zahvaliti za današnji pogovor. Upam, da ga bova nadaljevala čim prej, bom rekel, ker imam še nekaj vprašanj, tako privat kot čisto tako službeno. Ampak ja, zaenkrat pa najlepša hvala za današnji pogovor in da ste bili naša gostja. Hvala za povabilo in morda za konec samo še povabiva gledalke in gledalce nazaj v knjigarne. Ja, tako. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, nazaj v knjigarne, mi pa naprej v oglase in se gledamo.
Kole, nazaj smo v studiu Figovec, direkt iz reklam in šibamo naprej proti prometu, še prej pa napovejmo program za v bodoče. Torej, sedaj se bo moja sovoditeljica Maša pogovarjala z gostom Davorinom Lenkom, potem sledi gostja v studiu bo Manca Perko in kasneje športna gostja Katja Pogačar. Takole, tole je program, ki sledi danes, se pa selimo direkt v zeleno sobo, kjer nam bo Tina povedala, kaj se dogaja prometnega po Ljubljani, okoli Ljubljane. Tina, pozdravljena. Pozdrav, Dominik. Povej, kako je stanje na cestah, kaj je prometno, čebelice so na delu, kako je? Čebelice so sigurno na delu, drugače ni hujših zastojev, sem pa vzela kar tablico, da bom direktno pogledala, kaj je čisto svežega. Torej aktualno prometno. Aktualno prometno, točno tako. In v bistvu v centru Ljubljane se nič kaj takega ne dogaja. Bolje v širšem krogu, no? Torej Dolenska, Primorska so zastoji ali pa okvara tovornega vozila. Tako, mi pa v bistvu imamo samo pri Vrhniki, med Vrhniko in Zaplano je popolna zapora, kjer je obnova cestišča in bo to trajalo do približno, mislim, da do 23. maja. To je pa to. Torej, nič, kdor se bo ustavil na Vrhniki, seveda naj spije eno cankarjansko kavo, ne? Tako. Da bomo v tem knjižnem stilu. Tako, ja, nič, Tina, najlepša hvala za tele informacije. Slišiva se, oziroma se boš verjetno z Mašo slišala kasneje, ali pa z obema, kdo ve, življenje je polno presenečen, kakor knjiga. Točno, tako da je bilo bolj hitro, da lahko nadaljujemo z boljšim delom programa, ker mi je današnji program tako blizu in tako mi je všeč, da sem prav vesela, da lahko to spremljam. Ja, tudi meni, Tina, najlepša hvala še enkrat. Ja. Takole. Se slišimo. Ja, se slišimo, gledamo se. Takole, ja, slišali smo Tino, zdaj pa poslušajmo še Mašo in njenega sogovornika, kaj ima ta zanimivega povedati o knjigah. Ja, hvala za besedo, Dominik. Takole, od prometa bomo šli k psihopornu in na prvi pogled nimata nič skupnega, ne? Razen mogoče prve črke, ampak zagotovo se je moj gost tukaj v studiju, Davorin Lenko, pesnik in pisatelj, se je zagotovo moral prebiti čez nekaj prometa, da je prišel do studija, tako da neka povezava pa vendarle je, a ne? Lepo pozdravljeni tukaj v studiju. Pozdravljam, hvala. Vi ste nagrajeni pisatelj, ne, za svoj prvenec Telesa v temi ste leta 2014 prejeli nagradi Kresnik in Kritiško sito, pa tudi vaša druga dela so kritiki zelo dobro sprejeli. In tudi to Telesa v temi so bila prevedena celo v nemščino, ne? Ja, to je prevedlo Društvo slovenskih pisateljev v nemški jezik v svoji zbirki Litera Slovenika. Odlično. Zdaj pa bo čez nekaj dni pri Cankarjevi založbi išla vaša najnovejša knjiga Psihoporen. Pa me najprej zanima, odkot ta naslov, ne? Vi ste v bistvu tudi avtor drame Psiho, ne? Zdaj ste pa še porn dodali. Ja. To je v bistvu zelo nepovezano. Ja, bolj po naključju je tako prišlo. Mislim, ja, Psihoporn sem pač dobil po nekakšnem navdihu od Lady Gaga. A od Lady Gaga? Ja, ker ima te zlogovanje in kombinacije raznoraznih besed in nekaj noči me je enostavno presunilo. In naslov se je obdržal. Res, mislim, da je res dober naslov. Preprost, udaren, ja. Tudi vizualno hitro lepo stoji. Hitro gre v uho. Tako? Človek si ga hitro zapomni. In zelo dobro opiše dogajanje v knjigi. Ja, verjamem. Drugače gre pa za zbirko 16 kratkih in 42 zelo, zelo kratkih zgodb, napisanih v dialogu. Kaj to pomeni zelo, zelo kratki? Kaj je to zato, ker imamo zdaj zmanjšano koncentracijo v teh modernih časih? Ne, to je v bistvu, temu se reče kratka zgodba. Aha. Tudi, ne, oziroma v angliščini short story. To je pač ena malo bolj obrobna literarna zvrst, kjer v bistvu celotna zgodba se pove res v stavku dveh ali treh. V mojem primeru je to večinoma izjava ali pa izjava in odgovor na to izjavo. In to je vse, ne. Je to pa dokaj težka forma, ker da v dveh, treh stavkih narediš neko zgodbo,
neko predzgodbo in nek razplet po tej zgodbi, to je dokaj težko narediti. No? In bomo prebrali kmalo, kako vam je to uspelo. Ja. drugače pa, če bi umestili tale psihoporen v vaš opus, bi rekli, da se tematsko in oblikovno lepo vklaplja van ali malo štrljivan? V bistvu psihoporen začenja nov cikl. Prejšnje tri knjige tvori nekakšno trilogijo, ki je bila sicer nenačrtovana, neformalna. Ta naslednji cikl, ki bo obsegel dve ali tri knjige z naslovom Ženska, to pa psihoporen utvorja, ne, ta cikl. In ja, na nek način odstopa. Odstopa sicer povsem na oblikovni ravni, s tem, da je psihoporen je namreč v celoti napisan v dialogih. Brez izjeme v dialogih. Ni nobenega vsevednega pripovedovalca, ki bi komentiral in tolmačil dogajanja. Ne? V tem se res zelo razlikuje od mojih prejšnjih del. Medtem, ko tematsko pa nekako stajam zvest svojim stvarem, ki me že sicer zanimajo. Spolnost, medosebni odnosi, dinamika med spoloma in takšne zadeve. Ste rekli, da je to začetek novega cikla z naslovom Ženska. Ste pa danes prinesli tudi s seboj eno knjigo, ne? Ja. Ali ste jo pozabili? Tam je. Tamle, Dominik, namogoče lahko podaš knjigo? Ta čas bo pa Midla še malo povedala o njej. Se pravi, Charles Bukowski, ne? Naslov je Ženske. Tako. Povejte, kaj vam ta knjiga pomeni in zakaj ste jo prinesli? Zakaj si jo prinesel v sabo? V bistvu smo rekla, da se bova tikala za sebo knjigo. Ja, smo rekla, ja. Tako, tole je zelo lepa naslovnica, rožice. Charles Bukowski, Ženske. Jaz menim, da je ta knjiga izjemno pomembna iz enega zelo preprostega razloga. Namreč, v tej knjigi se dogaja zelo malo. V smislu neke epske zasnove, neke konkretne fabule z zapletom in razpletom. V bistvu tega ta knjiga nima. To je, na prvi pogled bi rekel, da je to nekakšen mimohod prizorov iz gostiln in žensk. Ampak na neki drugi ravni pa mislim, da nas ta knjiga uči neko pomembno lekcijo o tem, da nam ni treba toliko skrbeti za stvari, ki nas vsakodnevno skrbijo, stvari, na katere imamo vpliv, ali pa tudi ne. Ta knjiga nas nekako uči, mislim, uči seveda v narekovajih, koliko lažje je lahko življenje, če enostavno gremo s tokom, go with the flow. Življenje je lepo, če ga živiš tako, kot ponuja se samo in ne da ti ga spremeniš. Tako, ne? Ja. Tako. In zaradi tega menim, da mi je ta knjiga res dragocena. Tako na ravni bralca, kot na ravni pisatelja. Saj mi je tudi na ravni pisatelja, na profesionalni ravni, me je v bistvu naučila stvari, da zgodba lahko deluje, da lahko z neko zgodbo poveš nekaj o človeški eksistenci, brez da bi imel neke strašne epske zasnove, neke globalne zaplete in podobno. Si potem tudi iz tega črpal malo navdiha za psihoporen? Ja, v bistvu že vse moje pisateljske karijere sem v nekakšnem dialogu z Bukovskim. Oh, wow. S tem, da to sem eksplicitno tematiziral v prvi knjigi Telesa v temi, a ne, kjer je ta dialog tudi ekspliciten, ne. Poznaj te eksplicitnosti ni bilo več, ampak subtilno pa ostaja Bukowski nekako vedno v zadju. Always on my mind. Odlično. Zdaj pa morda za konec. Komu bi priporočil psihoporn? Kdo je tisti, ki ga ne sme, tisti bralci, ki ne smejo zamuditi te knjige? No? No, absolutno bi ga priporočil osebam, ki jim je že tako moje pisanje blizu. Pa seveda tudi ljudem, ki jih zanimajo tematike, kot so spolnost, medosebni odnosi, mogoče tudi malo literarnega eksperimenta, čeprav nisem prvi, ki je napisal knjigo v dialogih, ampak smo pa v manjšini, a ne? To je dokaj redek pojav. Mislim, da je to knjiga za sodobnega bralca, ne? Tako kot moja prejšnja, čeprav sem tudi recimo od starejše generacije načeloma dobil zelo dobre odzive, ampak mogoče še eksplicitno pre psihoporno, ker se tudi ukvarjam, ne vem, za pojavom internetne pornografije in podobnemu, je to mogoče recimo res primarno knjiga za to generacijo, ki je to blizu. Oziroma vsaj pozna. Uporablja tehnologijo tudi, ki tudi spolno zgleda skozi tehnologijo na nek način. Tako, ja, tako. Čeprav pa seveda mislim, da ni omejeno samo na to, a ne? Samo na ta tip bralca. Skratka, seksualnost, medosebni odnosi, dinamika, moški, ženska, moški, ženska.
In to v zelo, zelo kratkih zgodbah. Tudi, ja. Mogoče tam še toliko bolj, ker je bolj udarno, bolj vseka, tako rečeno. To je pa v bistvu kot nek haiku med prozo, ne? Ja, ja, drži. Odlično. Drži. Ja, najlepša hvala za obisk v studiju. Hvala za povabilo. In upam, da bo knjiga uspešna, tako kot so bile uspešne, kot so bila uspešna prejšnja tvoja dela in da bo izšla kmalu brez zapletov. Že čez nekaj dni. Mi pa se bomo zdaj poslovili od mojega gosta in tudi od mene, kajti šli bomo v oglase, se pa gledamo po njih, ko bomo imeli spet zanimive sogovornike. Danes je dan namenjen branju in knjigi. Se gledamo! Takole, ja, danes me Maša non-stop zapušča, iz bloka v blok ostajam sam, tako da se moram znajti, kakor se pač znajdem. Drugače pa ja, spoštovane gledalke, spoštovane gledalci, pozdravljeni nazaj v studio Figovec, tukaj v centru Ljubljane. Ja, kot sem rekel, zdaj sem sam in bom nadaljeval s programom. Moj naslednji gost bo dr. Matevž Rudolf iz sejma akademske knjige Liberak.
V ponedeljek, 18. maja, se je začel sejem akademske knjige Liberak 2020 v organizaciji Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, ki bo potekal vse do 24. maja. Letos se obiskovalcem sejma ni treba bati dežja ali vetra, saj se je prireditev preselila v virtualno okolje. Danes pa se bomo prav tako v virtualnem okolju preko Skypa srečali z doktorjem Matevžem Rudolfom, vodjo znanstvene založbe Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani in članom organizacijskega odbora letošnjega Liberaka. Doktor Rudolf, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Torej, drugače naj opomnim, da je danes svetovni dan čebel, pa me zanima, s kakšno knjigo se vi posladkate? Tako. Trenutno so na moji nočni omarci bolj strokovne knjige. Prav konkretno imam knjigo Zakaj spimo. Aha. Zanimivo. Torej, pa začniva z uradnim delom najinega pogovora. V čem se sejem akademske knjige Liberak razlikuje od ostalih knjižnih sejmov? Sejem akademske knjige Liberak je star letos 11. leto. Začeli smo leta 2010, ko je Ljubljana bila svetovna prestolnica knjige. Takrat smo v sodelovanju z mestno občino Ljubljana ustanovili ta sejem in ga potem vsako leto nadaljevali. V čem se razlikuje od drugih knjižnih sejmov? Prav tako kot vsi ostali sejmi ima svoje stojnice, kjer založniki ponujajo knjižne popuste, zanimive ponudbe, kakšne pakete. Hkrati pa imamo ob sejmu tudi bogat spremljevalni program, ki ponavadi predstavlja enega izmed oddelkov Filozofske fakultete. Sejem se odvija v parku, v Försterjevem vrtu za Filozofsko fakulteto. To je en tak zelo lep vrt, tudi veliko ljudi je, prehodanje. In najpomembnejša stvar, v kateri se razlikuje od ostalih sejmov, pa je, da se na njem predstavljajo strokovna knjiga oziroma akademska knjiga. Seveda se najde tudi kakšna leposlovna knjiga pri kakšnem založniku, ampak v večji meri prevladujejo strokovne akademske knjige. To pa ne pomeni, da se obiskovalcem sejma je treba kaj bati, akademske knjige se ni treba bati, mi to stalno ponavljamo, vsak jo lahko prime, vsak ima dovolj znanja in moči in to je tudi eno od temeljev našega sejma, da pač širimo glas o strokovnih knjigah, kjer si pač vsak bralec vzame knjigo tisto iz tistega področja, ki ga zanima in razširi svoje obzorje. Že prele v uvodu sem takole malce hudomušno rekel, v virtualnem okolju se bova srečala, pa tudi letošnji sejem bo v virtualnem svetu. Kako se bo sejem odvijal letos? Ja, se mi pripravljamo že od septembra naprej, se pogovarjamo o tem spremljevalnem programu. In letos marca smo bili kar malo žalostni, ko smo pač ugotavljali, bili smo v nevednosti, kaj se bo dogajalo maja. Ampak v vsakem primeru smo rekli, da sejma pač ne smemo odpovedati. Tako da bili smo spodbujeni tudi s sejmom, ki se je imenoval Knjige s kavča. In smo tudi sami pripravili potem, predstavili letošnji sejem v virtualno okolje. Sestavljeno je iz dveh delov, tako kot sicer vsak naš knjižni sejem. In sicer prvi del smo poimenovali Knjige z vrta, kjer si lahko zainteresirani bralci v virtualnih stojnicah ogledajo letošnjo ponudbo založnikov. Veseli nas, da imamo kar 37 virtualnih stojnic, se pravi kar 37 založnikov sodeluje v letošnjem sejmu.
to pa so založniki, ki so tako ali drugače povezani z akademsko knjigo. Gledalce in bralce vabim, da si ogledajo ponudbo, vse imajo večina založb zelo dobre ponudbe in popuste. Drugi del sejma pa se imenuje Po spletnih stopinjah v mesto. To naj bi bila tudi rdeča nit letošnjega sejma, spremljevalnega programa. V tem pa smo naredili nek jagodni izbor tistih dogodkov, ki jih lahko predstavimo na spletu. Ponudili smo tudi neke sprehode, čeprav sprehodi v živo letos žal niso možni, so pa to virtualni sprehodi. Včeraj smo že imeli eno arheoturo po mestu Ljubljani, kjer smo si lahko ogledali različne točke in zanimivosti mesta Ljubljane oziroma nekdanje Emone. Verjamem, da je marsikateri gledalec lahko ugotovil kakšno zanimivo stvar. Koliko pa je razstavljavcev in kako lahko letos, glede na virtualno situacijo, kupimo knjigo? Kot rečeno, ja, letos je 37 razstavljavcev. Stvar pa deluje tako, da imamo ponudbo vseh teh založnikov, kjer gledalec oziroma bralec si izbere posamezno založbo, glede na področje, ki ga zanima, in potem brska v tej virtualni stojnici. Vsaka založba ima svoj način ponudbe, na kateri sprejemajo naročila potem preko elektronske pošte, na kateri imajo pač klasično košarico, ampak stvari delujejo, smo preverili. Kot zanimivost naj povem, da prvi dan sejma smo imeli preko 1200 obiskovalcev na teh virtualnih stojnicah, kar se nam zdi kar dobro. Končni rezultati, koliko knjig je bilo prodanih, pa bomo izvedeli v nedeljo. Ja, ob vseh neznankah in seveda hitrih spremembah, ki jih prinašajo trenutne razmere, je prihodnje leto recimo temu še daleč. Pa vseeno, imate že mogoče kakšne načrte za naslednje leto oziroma v bistvu tudi vprašanje, vemo, da so predvidevanja, da se bo tale korona situacija more biti tudi ponovila. Kako si zastavljate cilje za naprej? V letu 2021 bomo izvedli, se pravi, letošnji program v celoti. Se pravi, imenoval se bo Po stopinje v mestu, kjer bomo z različnimi našimi oddelki, kot so oddelek za arheologijo, geografijo, muzikologijo in tako etnologijo in tako dalje, si ogledali mesto, vse te skrivne kotičke, ki jih morda še ne poznamo. To je, kar se tiče spremljevalnega programa. Klasični sejem pa upam, da se bo odvil znova v našem prelepem Försterjevem vrtu, kjer bomo imeli prav tako, upamo, da 37 ali več stojnic in založnikov, ki si bojo predstavljali. Nas je pa letošnja situacija sigurno nekaj naučila. Včerajšnji dan je bil deževen, tako da bi bilo obiskovalcev malo. In verjamem, da v bistvu to spletno okolje ponuja neke dodatne možnosti, ki jih do zdaj še nismo raziskali, tako da smo bili nekako prisiljeni in vidimo, da nekatere stvari bomo verjetno kar obdržali. Kar se tiče stojnic, pa verjetno tudi kakšen virtualni program za vse tiste, ki v danem trenutku žal ne morejo priti v Försterjev vrt ali pa ne morejo od svojega doma, pa jim bomo ponudili tudi kakšno tako stvar prihodnje leto. Še za konec me zanima, ker smo televizija, vemo, da obstajajo različne televizije, ki se ukvarjajo s poljudnoznanstveno vsebino, pa me zanima, kako bi naše gledalce nagovorili od televizije, torej k knjigi, akademski, znanstveni knjigi?
Ja, veliko raziskav potrjuje, da je branje knjig dobro za koncentracijo, za razvoj možganov, za preprečitev razno raznih nevroloških bolezni, če gremo v neko tako širino. Tako da knjiga je en trening za možgane. Knjiga je pač tudi investicija v naše znanje, v našo razgledanost. Z leposlovjem se podamo v take in drugačne svetove, kjer ne moremo iti ali pa nam nikoli v življenju ne bo dano iti. Strokovno knjigo pa se lahko posvetimo razno raznim temam, ki nas zanimajo ali pa temam, ki si jih nikoli nismo upali raziskati. Mogoče smo, ne vem, študirali, se razvijali v enem poklicu, pa nas zanima čisto kot tako zazraven še kaj drugega in to vse se s knjigo da lepo raziskati in prebrati. Tako, ja, najlepša hvala za današnji pogovor, dr. Rudolf. Jaz upam, da bojo naši gledalci po današnji oddaji vzeli v roke tudi kakšno knjigo in še enkrat hvala za danes. Ja, hvala vam za povabilo. Nasvidenje. Nasvidenje. Takole, dragi gledalci, spoštovane gledalke, ja, vzemite od časa do časa tudi kakšno knjigo v roke. Mi si bomo pa zdaj vzeli v roke oziroma na program oglase. Gledamo se. Iz moje strani, z menoj v studiju je že zelo zanimiva gostja iz bralne značke, ampak preden se podružimo z njo, bomo šli zopet v zeleni studio k naši Tini, ki nam bo povedala, kaj bo z vremenom. Bo sonce, ne bo sonca, kaj bo? Tina, lepo pozdravljena. Lep pozdrav, ponovno skupaj. Ja, kot sem že zjutraj povedala, je danes vreme sprva oblačno, ponekod megleno, padavine pa... Ne vem, a si poglej mogoče čez okno, so že nehale padati. Ja, ni padavin, nobenih padavin ni, tako da to je v redu. To je super. To se je uresničilo torej. Popoldne bo postalo jasno, tako da bomo videli, če se bo še to uresničilo. Drugače pa jutri bo pretežno jasno, sredi dneva in popoldne bo nastalo nekaj kopaste oblačnosti. Pihal bo severovzhodni veter na primorskem šibka burja, ki bo pa zvečer večinoma ponehala. In mogoče še za petek,
in soboto. No, povej. Sončno vreme in z, sicer občasno zmerno oblačnostjo in tople bo. Oh. Torej od nekje od 13 do 28 stopinj. Uf, to pa so že poletne temperature v resnici. Ja, res je, res je. Jaz se že kar zelo veselim vikenda. Aha, boš kam jo mahnila? Ja, imamo že, mislim, bom mahnila z dvema prijateljicama. O, odlično. Ja, na vikend in gremo na morje. No, potem pa boste uživale. Ja, res je. Hvala ti, Tina, za enkrat. Malenkost, te slišimo še kasneje. Te slišimo še kasneje. Adio. Takole, to je bila naša Tina. Joj, pozabila sem jo povprašati, koliko kaj ona bere. Ne? Kaj ti danes se pogovarjamo o branju in knjigah. In čeprav jaz ne vem, a je branje v tem digitalnem času sploh še cool? Ne vem. Mogoče pa obstaja kakšen video, ki bi me znal prepričati, da je. Mogoče bi si ga lahko celo pogledali. Poglejmo si ga. Ker je dolgočasno. Ker berejo samo biflari. Ker je veliko bolj zabavno porabiti čas za telefonom, kot pa za branje. Ker me bodo zafrkavali, če me bodo videli s knjigo. Ker ne berem tako zelo dobro. Ker so knjige tako dolge. Kaj pa ti misliš? Si se našel v katerem od zgornjih stavkov? Če si se, te naj povem samo to. Nisi še našel prave knjige zase. A prepričana sem, da jo boš. Kaj ti branje je kul in knjige so kul. In v resnici so tiste, ki berejo, strašanski frajeri. Ker te popiljajo na vse konce sveta, pa ti sploh ni treba ostati s kavča. Ker si zaradi branja bolj izviren in kreativen. Ne veš, kaj pomeni kreativen? Beri knjige. Več knjig prebereš, večja glavca si. Kar pomisli, s kom bi se ti raje pogovarjal? Z nekom, ki ve toliko stvari o svetu, ali s tistim, ki ve samo, kako se pride od doma do šole? Ker te knjige lahko nasmejijo, prestrašijo, spravijo v jok ali jezo. Ker je na svetu toliko knjig o toliko različnih stvareh. Ja, tudi o tistih, ki zanimajo tebe. Zato si zapomni, tudi če je tvoje branje malce slabše, nič hudega. Čez nekaj časa boš dirka po besedilu tako hitro, da te nihče ne bo mogel ustaviti. In če te bo kdo oklical za piflarja, ker te bo videl s knjigo, bodi ponosen na to, ker veš in znaš veliko več kot on, ki zna samo nekoga užaliti. Če pa želiš vedeti, kako najti svojo najljubšo knjigo, beri časoris. Jaz sem jo že našla. Takole, ja, prepričali so me. Branje je res cool, prav tako pa je zelo cool tudi bralna značka. Jaz se še prav dobro spominjam, kako sem se kot otrok veselila in kako sem bila vznemirjena vsakič, ko sem dobila tisto sličico, tisto nalepko, da sem opravila bralno značko. No, bralno značko sta sicer osnovala pisatelj Leopold Suhadolčan in profesor Stanko Kotnik. Prve Prežihove značke so bile podeljene maja 1961 že in to na Koroškem. Od začetka 90-ih let pa se je gibanje posodobilo z motivacijskim programom S knjigo v svet, kar je postalo tudi geslo bralne značke. Od leta 2002 se je bralna značka organizirala kot samostojno društvo Bralna značka Slovenije in je članica Zveze prijateljev mladine Slovenije. Od tam prihaja pa tudi naša gostja, Manca Perko, ki jo zdaj lepo pozdravljam tukaj v studiju. Dobro dan. Pozdravljeni. Kako ste danes? Ja, odlično. Odlično. Takole na hitro, mogoče za začetek, katera je bila zadnja knjiga, ki ste jo prebrali? Po mojem, kakšna mladinska, taka jako služba. Ne, ni res. Zdaj sem imela doma celo serijo knjig slovenskih avtorjev, ki sem jih imela takole zložene, zato da, in sem jih tako zelo po kosih brala pred to korono, tako da jaz sem korono izkoristila tudi zato, da sem mečkan nadoknadila to, kar mi mogoče sicer ob tem tempu, ki ga vsi živimo, nekako ne uspe. No, saj za nekaj je prišla prav tudi ta korona, ne, za malce več branja. Za kakšne stvari, za kakšne stvari. Kako pa je bralna značka preživela korono?
Bralna značka pravzaprav s korono nima kakšnih hujših težav, so pa imeli z branjem seveda težave otroci, naši mladi bralci, ki nas najbolj zanimajo, pa mentori, ki so se morali pripraviti na nove okoliščine. A ne? Tako da jaz bi zdaj mogoče na začetku se vsem zelo lepo zahvalila, ker se nam zdaj oglašajo, bralna značka se tam načeloma zaključuje od aprila tja do konca šolskega leta. A ne? In mentori se nam odzivajo ves ta čas. Mi smo se jim oglasili z nekimi navodili takoj takrat na začetku, ko se je karantena začela. Posebej smo jih prosili, da naj bodo taki kot vedno, se pravi, fleksibilni, da naj mislijo na otroke, naj mislijo na okoliščine, v katerih so se znašli in otroci in oni. Spomnili smo jih na to, da marsikje bralne značke imajo tudi čez poletje, se pravi, da lahko oni tudi čez poletje podaljšajo ta branja, pa da se da bralno značko delati tudi nazaj, še posebej v posebnih okoliščinah, kot je ta zagotovo bila. Se pravi, je zelo prilagodljiva bralna značka. Je zato še živa, ker je tako prilagodljiva. Je zato ja. Toliko časa tudi obstala. Tako. Je pa... Celo gibanje bralna značka upisano v register nesnovne kulturne dediščine, tako močno je zaznamovala kulturno podobo Slovenije v zadnjih 50 letih, tako da je ta naziv več kot upravičen. Kaj bralna značka pomeni Slovencem? Jaz jo razumem kot ena taka ponotranjena ljubezen do branja, do knjig, ki se tako iz generacije v generacijo zdaj že pelje. Da nosi ta bralna značka nekaj pozitivnega v sebi, kaže tudi na to, da so se po bralni znački poimenovale številne oblike dela, tudi starejšimi. Ne? Imamo bralne značke za odrasle po knjižnicah, ki so super, ki smo jih strašno veseli, pa bralne značke, razno razne medgeneracijske variante bralnih značk. Pa bralna značka se nam je čist kot rokom tja najmlajšim skupinam vrtčevskih raztegnila. Se pravi, res čez vse generacije to sega. Pa sposodili so si to ime tudi tisti, ki se trudijo razvijati branje v tujih jezikih. Aha. Že davno, a ne, so prosili bralno značko, če smejo, tudi oni ta izraz. Ste dovolili. Ja, zato, ker gre za eno spodbujanje ljubezni do branja in za neko prepoznavnost nečesa, kar res poznamo samo v Sloveniji na ta način. Se pravi, ni v nekje v Evropi podobne, kakšnih podobnih programov? Nekje so eni zapisi, da si je Stanko Kotnik, da je idejo dobil, mislim, da nekje na Češkem ali na Slovaškem, v nekem takem organiziranjem načinu branja. Ne? Ampak tako kot se je na Slovenskem ta način dela z mladimi pravzaprav razrasel, razvil, mi imamo v vseh šolah po Sloveniji, osnovnih, imamo bralno značko. 70% vseh slovenskih šolarjev, osnovnih šolarjev, wow. Bere za bralno značko, ker so nore številke. To je res ne? Veliko. Potem teh, ki berejo 9 let za bralno značko, je skoraj 40% devetošolcev. Wow. Tako da mi smo toliko ponosni in ti procenti pečmečkeno nihajo, ampak tako so že leta in leta kar nekako taki. A ne? Ne moramo reči, da nam je zdaj to branje za bralno značko zelo upadlo. Seveda se pa okoliščine, v katerih smo vsi, pa ne mislim zdaj na korono, ampak ta hiter življenjski tempo, drugačni načini življenja. Zmanjšana koncentracija. Vse to ne, se povezuje eno z drugim in so potem tudi načini branj drugačni, so bralna gradiva drugačna, ampak potreba v branju in eni taki malo dolgotrajnejši sposobnosti za koncentracijo pa je pravzaprav zmeraj večja, no? Tudi zaradi tega. Odlično. Se vi spomnite še iz otroštva, ste tudi vi bili kot otrok del bralne značke? Ja, tudi jaz sem bralna značka. Imate lepe spomine. Ja, učitelji moji, ki so bili mentori za bralno značko, so bili vedno zelo zmehčani. Zmer so bili tako, po eni drugi plati smo jih spoznali kot sicer pri pouku. A ne? Manj uradno. Manj uradno, bolj ljubeznivo, bolj so bili naši partneri pri pogovoru in to. In jaz mislim, da je to tudi en del tega šarma, ki ga bralna značka ima še danes. Ja, se strinjam in o bralni znački se bomo še pogovarjali, ampak trenutno bomo najprej zavili v oglase, da si malce oddahnete, pa mogoče razmislite, kako ste vi doživljali bralno značko kot otroci. Morda lahko to delite z nami in na družbenih omrežjih označite nas kot hashtag priljubljena ali gledamo se. Morda podelimo to na naših
naši Facebook strani ali na Instagramu, lahko pa celo morda pridete v eter, če boste imeli kakšno zelo zanimivo zgodbo. Tako da z mojo gostjo, Manco Perko, pa se pogovarjamo še po oglasih, se gledamo. In smo nazaj. Z menoj v studiju je še vedno gospa Manca Perko iz Bralne značke. Kasneje bomo spet šli v aktualne novice. Po aktualnih novicah pa sledi obvezen športni gost, ki ga imamo vedno. Tokrat bo to Katja Pogačar, najboljša slovenska igralka golfa. Zdaj pa si za uvod v tale drugi del mojega pogovora z gostjo. Poglejmo še en zanimiv filmček, ki ga je pripravil Trkaj. Dobar večer, dobro jutro, dober dan. Cajt je, da obrnemo prvo stran. Ko greš jutri preko vrat,
se vpraši, kaj gremo danes prebrati. A si se kdaj vprašal, do kam bi prišli, če ljudje si ne bi zapisovali to, kar čez misli se jim podi? Kako bi kdo vedel, kaj je to Egipt, če ne bi nek mojster zapisal notri, kaj je to hieroglif? In kar se tiče evolucije, zihar ne bi prišli do više lige, če ne bi ljudje pisali in seveda tudi brali knjige. A danes pri nas prevečkrat taka je manera, da so knjige samo zato, da se na njih gor prah nabera. Dej no, dej, počaki malo, ker knjige so zato, da jih bo kdo prebral. Mladina, da v glavi nam praznina, da ti miselno stane duha zažiga, zato je tukaj knjiga. In zato seveda je drugačna praksa, respekt, da v Sloveniji se dogaja pralna značka. Da ljudje vseh starosti berejo in ne iščejo bližnjice, raj kot pred televizijo hodijo v knjižnice. In tukaj je toliko enih napisanih stvari, da se lahko človeku kar zavrti. Proza, poezija, glasba, zgodovina, biologija, arhitektura, kultura, frizeraj in ta frizura, punk, jazz, kmečke hiše, the best, enciklopedija in Clash. Vse, kar potrebuješ, tukaj je. En modr slog je rekel, da zapisano je že itak vse. Zato legende, ta mali, na mobilnem telefonu se malo ustavite, pa se raj v knjižnico odpravite. Če si model te prav, nabralno značko se prijav in študiri tok možganski fitness, da ti bo možgan rekel, wow. Ber črke, ber strani. In kot odprta knjiga med ljudmi, da si tudi ti. Prijavite se nabralno značko in oplemenitite in napildite dušo in miselnost vašo. Jo, jo, to je bil trkaj. Mi pa se bomo o branju še malo pogovarjali zdaj. Manca Perko z bralne značke je že marsikaj povedla, bo pa še malo več, če ji ni muca jezika snedla. No, da sem še jaz malo zarepala, mogoče ne tako dobro kot trkaj, ampak malo v stilu. Jaz mi je še vedno gospa Manca Perko iz bralne značke. Lepo pozdravljeni ponovno. Ja, tudi je bil en tak simpatičen video, ki tudi promovira branje in bralno značko, pa že prej smo videli v prejšnjem bloku enega. Zakaj so takšni videi in takšne promocije tako pomembni? A branje ni več nekaj samoumevnega? Branje je pravzaprav še bolj samoumevno, kot je bilo kdaj prej. Pravzaprav ne opazimo, koliko v vsakdanjem življenju beremo. Beremo pa... Tukaj govorimo o branju nasploh, ne, kaj vse moramo mi znati prebrati, da funkcioniramo v vsakdanjem življenju. Ne. Bralna značka seveda podpira tudi to veščino branja na vseh možnih načine in na vseh možnih portalih in vse oblike bralne pismenosti. Ne. Ampak, ko govorimo mi o branju pri bralni znački, najbrž imamo v mislih branje literature, ne. Leposlovja. Čeprav že tudi od 80-ih let vsaj naprej se tudi pri bralni znački spodbuja branje strokovne ali pa poljudne literature. V neki točki so mentori ugotovili, da je ena skupina otrok, ki jih najlažje povabimo k branju, tudi po teh branju literature, skozi branje strokovnih knjig je bilo to takrat. Ne? Tako da v seznamih bralne značke praviloma bi morala biti tudi kakšne knjige te sorte, oziroma se načeloma mentori dogovorijo z otroki, tisti, ki jih na ta način branja bolj zanima, da veljajo knjige to vrstne tudi za bralno značko. Ne. Tako da nismo mi tako daleč, kar se tiče pa trkaje in tega filmčka luštenga, je pa nastal pravzaprav na pobudo dr. Igorja Sakside, ki je bil dolga leta član odbora bralne značke. In je takrat tudi s trkajem en kup stvari počel v smislu povezovanja branja in repa ali pa novih oblik. Da se bolj približa mladim, ne, da vidijo. In je potem tale filmček bil, tudi smo ga vrteli 17. septembra, ko se je začela bralna sezona in je takole trkaj na govoru naše mlade bralce. In jim je bilo všeč najbolj. Ja, seveda. Ampak mi imamo tudi cel kup mladih mentorjev branja, ne, ki so ne stari toliko trkaj, ki so in toliko kot trkaj, ali pa vsak na drugo vižo, ne? In na različne sodobne načine znajo nagovarjati svoje mlade bralce. No? Tako da jaz jim zelo zaupam. Ja, da znajo potem res približati to tako. Mladim bralcem, da ni vse tako zapeto, kot je bilo morda moderno nekaj let nazaj oziroma pred... Ja. Ja, načelo je čar bralne značke, ali pa bi moral biti, ali pa verjamem, da je, no ravno v tem, da je sodoben mentor, ki zna delati s knjigami, ki vidi tistega konkretnega njegovega bralca, ki ga ima tist hip pred sabo ali pa tisto leto v razredu in se
In poskuša vse to, kar on zna, usmeriti v bistvu nanj in poskusiti tega konkretnega, tisto konkretno bralno produkcijo, ki jo ima na voljo. No. Zato se mi zdi, da je bralna značka toliko mlada ves čas. Ker to uspešno mentori na terenu. Ker je prilagodljiva, kot smo se že prej pogovarjali. Ja. Pa bi rekli, da otroci danes berejo več kot včasih, manj? Je to primerljivo? Se pravim, malo je resnih raziskav, ki bi to, te primerjave pri nas delale, ne, pa je pri nas drugače kot kje druge, seveda. Jaz lahko na teh številkah baziram, ki jih imamo mi statističnih pri bralni znački, na številu bralcev, ki se pač odzivajo pri bralni znački. A ne. Zdaj, glede na to, da, je, da se ti bralne značke lotiš prostovoljno, a ne, se pravi, ni to obvezna stvar, je ta odziv tudi eno merilo tega, količine prebranega interesa za branje ali kakorkoli. Še posebej, ker bralna značka tudi ne prinaša pik recimo za napredovanje ali pa teh pik, ki jih otroci rabijo. Tako da ni zdaj to, da bi otroci zaradi tega šli v to. Ni ravno. Je pa en kup teh motivacijskih fint, ki pripomorejo k temu, da nekdo, ki se v neki točki mu ne ljub več, da se ga malo spodbode in spodbudi in pocrkla in nagovori. Ampak ne veljajo za vse otroke isti kako bi človek rekel, enaka povabila, ne? Se pravi, zato je dragocen ta naš mentorski človek, mentorski teren, ki to zna. Ki pozna tako, vsakega posameznega tako. Otroka. Ste pa že prej omenili, da bralna značka v bistvu ni več samo za otroke, da obstaja tudi bralna značka za odrasle, ki v nekaterih knjižnicah izvajajo. Kako je uspešna, kakšen je odziv? Pa jaz mislim, jaz sem grozno zadovoljna, da te bralne značke obstajajo v mnogo knjižnicah splošnih in imajo tudi velike količine bralcev, se pa malo na druge načine pripravlja, tam ponavadi pripravijo en letni izbor knjig, takih ali drugačnih, včasih tematskih, včasih tako. In potem se bralci odzivajo bolj pisno, ne? Bolj oni povedo, kakšne, kjere knjige so jim bile všeč in tako naprej in potem se tu pa tam srečajo s kakšnim avtorjem, na koncu jim morda pripravijo kakšen dogodek, ampak očitno je ena taka želja, mislim, cenijo ljudje to, da en se z njimi posebej poukvarja in priporoči knjige, jih povabi k branju in jih mičkeno tudi motivira, da berejo, da ustrajajo. A ne, da, skratka, to je zagotovo eno tako nežno povabilo, nič ni hudega, če potem tudi odnehaš ali kakorkoli. Ne. Ampak očitno je ta sistem je dober odziv. Dober odziv, no. In ta tip se prijemlje, saj tako nekako mi pravijo, tudi kot ena fina zgodba lahko tudi v srednjih šolah. V srednjih šolah tako, kakor poznamo, no, živita ene dva tipa branja. Eno so bralni klubi, pa mentori, se pravi, kjer je poudarek predvsem na srečevanju in pogovori o nekih knjigah, ki si jih, seveda, tu se je treba potem naprej dogovoriti, kaj bomo brali, ali teme, ali konkretni naslovi. A ne? To je najstnikom privlačno, da se srečujejo. Ampak, povezovalni element. Tako, ampak je pa še ena zgodba, ki je pa zdaj očitno, ne, ko je tem pohud, ko vsak posebej nekaj tekamo naokrog, ne, da tudi otrokom zmanjkuje tudi tega časa za srečevanje, ne, in da jim pride prav ta sistem, ki ga imajo splošne knjižnice, se pravi seznami in oni v bistvu s knjižničarjem komunicirajo, kaj so prebrali, a jim je bilo všeč, a jim ni bilo všeč. Tako da bomo videli, no, kam se bo prijalo. Tudi feedback dobijo knjižničari, kaj je v bistvu mladim všeč. Ja, tako da pač en kup poti odpirajo ti naši ljudje z terena, glede na to, kako jim teren govori. A ne? Odlično. Ja. Odlično, ja. Najlepša hvala za tale zanimiv pogovor in upam, da bodo vaši ljudje iz terena in tudi vi, da boste še naprej uspešno delovali, da bo bralna značka med nami še dolgo časa in da bo čim več Slovencev šlo s knjigo v svet. No? Sem prepričana. Hvala vam za vaš čas. Hvala lepa tudi vam. Mi pa se bomo zdaj poslovili, kajti gremo zopet v oglase, po njih pa nove zanimive teme in nove zanimive gostje. Se gledamo.
Kaj tehtaš, Dominik? Hočem stehtati, kateri je težji, pa sta oba tam temno. Zakaj pa tehtaš? Ja, ker je danes svetovni dan uteži in, kako se reče, merjenja. Oziroma tehtanja. Tehtanja. Aha, in... Tako da za vse tehnice... Jaz sem po horoskopu tehnica. A po horoskopu si tehnica? Res je. Ja, potem pa, kako boš stehtala danes? To jaz vem, da je iPad je, teži. No, prav. V redu. Jaz sem hotel narediti nek gag, ampak tudi prav... Pa sej si ga naredil? A sem party pooper malo? Ne, bzz. Ko je na čebelica? Čebelica Maša. Čebelica Maša. Vsi, ki so me poznali, so mi rekli Maša. Tudi Maša, Dominik Vodopivec. Ja, drugače... omeniti morava tudi, če boste slučajno danes vzeli kakšno... zanimivo knjigo v knjigo v roke, ja, ali, pa Kindle, ali pa slučajno ali pa... e-bralnik, ne? E-bralnik. Ja. Potem lahko to le zabeležite in... fotografirate in date na Facebook in nas označite, ne? Imamo dva ključnika oziroma hashtaga. Hashtag priljubljena, hashtag gledamo se. Tako da upam, da se gledamo z vašimi prispevki, da vidimo, kaj in kako ustvarjate doma. Ja, takole. Zdaj pa naprej, ne? Naprej k Tini. Ker me zanima, kaj je aktualnega. Tebe tudi zanima, kaj je aktualnega? Vedno. Sploh, če ima to Tina zapovedati, vedno me zanima, ker vedno ima zanimive novice. Vedno ima zanimive novice. Tako da pričakujeva, da nam bo Tina razkrila, kaj je novega. Tina, lepo pozdravljena. Lep pozdrav. Zdaj pa ste že oba skupaj. Ja, ponovno. A ja, ne sme vas. Ko rekla, da diva to, ali? Ne, una varianta, viš. Ali jaz? No, se bova razkužila potem. Še jaz z vama. O, čekaj. Ne moram. Jaz vas pa lahko, lej. Tina, povej, kaj bo, nekaj piše 5. junija, kaj se vrača? Prva liga se vrača. Tako je, tem, ko so odgovorni 18. maja 2020 dovolili skupne treninge, tudi nogometnim prvoligašem, je znano tudi, da se bo prva liga Telekom Slovenije po marčevski prekinitvi zaradi epidemije novega koronavirusa nadaljevala 5. junija 2020. To pa so sporočili z Nogometne zveze Slovenije. No, dobra novica za vse nogometaše in nogometne navdušence. Ja. Tako je. Zdaj pa mogoče, glede na to, da smo prej govorili o čebelicah, in danes, oziroma že cel dan, malo bezamo, lahko mogoče res oplemenitimo ta dan tudi z malo več informacijami, ker se veliko dogaja v Sloveniji na temo čebelic. Aha, kar deli z nami. Prva zadeva je, da na izbranih javnih zelenih površinah v mestu bodo imeli kasnejšo košnjo in s tem opozarjajo na pomen ohranjanja travniške rastlinske strukture, ki daje pašo opraševalcem od medonosnih čebel do številnih divjih opraševalcev. Pri tem še posebej izpostavljajo čebele in njihov pomen za naravo in človeka. Prva zadeva je, da bodo postavili table z napisom pokosili bomo, ko se bodo čebele najedle. In sicer v parku Tivoli, potem na travnikih, blizu kina, tudi pri vama. V argentinskem parku bodo postavili to tablo. Super. Na Ljubljanskem gradu, tako da že širijo to. Sicer pa tudi vabijo meščanke in meščane, da se pridružijo pri skrbi za čebele in druge opraševalce. Zato bi prosili oziroma nekako, kako bi rekel, vabijo, da ljudje pokosijo svoje trate, ko cvetlice že odcvetijo. Ne? Upajmo, da se bodo ljudje držali tega in da bodo sprejeli to geslo, pokosili bomo, ko se bodo najedle čebele, če sem prav se zapomnila. Ja. Bomo pa tudi obeležili ta dan z razstavo v steklenem atriju mestne hiše. Aha. Z naslovom Čebelarstvo in izzivi v oblikovanju. No. To bo trajalo danes, 20. maja do 29. maja. Na voljo bo ogled, kjer bo postavljena inovativna čebelja domovanja, urbani panji ter izdelki in spominki, ki se spogledujejo s čebelarstvom in bodo pripomogli k večji prepoznavnosti Slovenije z dolgoletno tradicijo čebelarstva.
Razstavljena dela so nastala v okviru projekta Urban Bee. Bi cool, ko B-E-E cool, ne? Ja, razumemo. Ter čipka in prostor, ki jih je v sodelovanju s partnerji izvedla Fakulteta za dizajn, ki pa je pridružena članica Univerze na Primorskem. Seveda se v Ljubljani zelo dobro zavedamo pomena čebel za življenje vseh. Namreč čebele so naše nepogrešljive sopotnice. So tudi rekli, da čebel ne bi bilo, nas ne bi bilo, slejko prej bi se ekosistem začel toliko rušiti, da bi kmalo tudi mi izumrli. Ker ne bi bilo opraševalcev. Ja, ker skrbijo za našo hrano, za med, za druge pridelke in pa tudi za naše zdravje. In na območju Ljubljane deluje kar 350 čebelarjev, ki gospodarijo z več kot 4500 čebeljimi družinami. Lepa številka. Kar veliko, ja. Zdaj so se tudi lotili... Sledijo v bistvu razvoju tako imenovanega urbanega čebelarjenja, kjer postavljajo različne pane in takšne čebelarske hišice. Urbani tudi blizu... čebelar. ja, tudi blizu avtocest. Tako da se zelo, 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 zelo veliko dogaja. Je pa tudi še zadnja informacija Čebelja pot. Leta 2015 so zasnovali Čebeljo pot, ki danes združuje že 35 partnerjev od izobraževalnih in kulturnih institucij, institucij povezanih z zdravjem do gospodarskih institucij ter čebelarjev in čebelarskih društev. Odlično. Tako da skrbijo za dobrobit čebel v mestu. Vedno bolj. Veliko se dogaja v dobrobit čebel in upajmo, da bo to dovolj, da se bodo obdržale in se bodo plodile ja. Številčno in jih bomo imeli čim več. Sigurno. Bz. Drugače sem slišala, da si me tudi prej vprašala, če berem. Ja, in te bomo vprašala to še kasneje, ko bomo imeli pozdrav vseh voditeljev. Zdaj bomo pa odbzali naprej k najini gosti. Tako da se gledamo kasneje. Dobro, se gledamo. Gledamo se. Adio. Ja, takole. Kar zanimivo na področju čebel. Kaj pa je na področju športa in kako športa, z golfom? No, kako je z golfom? Ja, z golfom je tako, da se tako kot ostali športi počasi vrača v tekmovalne tirnice. Tako, ja. Že v petek, ne, 22. maja, to bo ta teden, bo v Arboretumu na sporedu tudi prvi iz serije turnirjev Slo Tour v juniju, pa nas čakata še dva. Ja, in teh junijskih turnirjev se bo udeležila tudi naša današnja gostja Katja Pogačar, ki je v letu 2018 postala prva slovenska profesionalna igralka golfa, ki se ji je uspelo prebiti na evropsko elitno žensko profesionalno turnejo. Ja, svoj zadnji nastop pred razglasitvijo pandemije koronavirusa je imela v začetku marca na turnirju evropske serije v Avstraliji. Takole, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni, Katja Pogačar. Ja. Aha, smo že navedeli. Ja, lepo. Vidim, vidiva, da ste že golf napravljeni, imate vse v stilu golfa, že tale čepica in vse. Že komaj čakate turnirje? Ja, seveda. Ful smo veseli, da se bo res začela sezona spet v Sloveniji. Mislim, ja, se je že začela, ampak ja, res smo veseli. Pa še ne, ja. Ja, v Avstraliji ste s Pio Babnik poskrbeli tako rekoč za nek nov mejnik slovenskega golfa, ker ste se obe namreč uvrstile med prvih 10. Vi ste bili šesti, Pija eno mesto za vami. Verjetno si niste nikoli predstavljali, da bo to zdaj vaš zadnji turnir. Do zdaj, ja. Do zdaj, no. Ja, ne, takrat sem bila res v zelo dobri formi in ful zadovoljna z temi pripravami v Avstraliji. In potem sem prišla tista, sem živela, kaj se dogajalo po svetu glede epidemije, tako da na poti nazaj sem že mogla nositi masko na letališču in se res sem naštudirala umivanje rok tako v nulo. Tako da sem prišla zdrava v Slovenijo, ampak v Sloveniji pa še noben, smo se pa še zafrkavali glede tega, ampak... Aha, so bili pred časom, pred nami Avstralci. Ja. Mislim, vsaj na potovanjih je bilo res že malo bolj Torej, tale golf rokavička ni prišla nič prav z delem s tem časom. Ne. Ja, kako pa ste drugače ohranjali ta zdaj vaš vsak dan in vaše treninge v času pandemije koronavirusa? Kako je potekalo to? Mislim, takoj, ko sem zvedla, da nisem mogla več na turnirje iti, sem se osredotočila na,
na te stvari, ki sem jih lahko delala. Torej, doma smo postavili na dvorišču en fitness zame in v bistvu sem res izkoristila čas, da sem se tudi fizično bolj pripravila, ker med sezono, med turnirji je toliko potovanja in toliko časa preživljanja na igrišču, da sploh nimaš časa, da bi nekako izboljšil svojo fizično pripravljenost. Tako da sem res zdajle s pomočjo video klicev z mojim fitness trenerjem Irvinom Muričem, res vsak dan sva vadila na dvorišču, sem izboljšala in prišla po moje v eno življenjsko formo trenutno, tako da sem res vesela s tem, kar sem lahko naredila doma. Potem pa smo... v bistvu ste lahko več trenirali zdaj, ko je bil korona čas. Več na fizičnem delu, ja. Ampak pa smo pa postavili eno mrežo za domišljijo cele familije. Tudi je bila na balkonu, pa na češnji je postavljena mreža in smo, mislim, sem tam odstavkla, tako sem lahko. No. Super, naredi si sam. Ja, ne, improvizacija. Po treh mesecih boste zdaj udeležili prvega tekmovanja. Zdaj, konkurenca je omejena, se pravi, da tudi ne bo tujih igralk. Pa vseeno se kaj slišite med sabo z temi soigralkami, soigralci. Komi čakate verjetno, da pridete na igrišča, ne? Ja, mislim, jaz že ene 5 let sploh nisem igrala turnirje v Sloveniji, ampak poznam kar velike igralce tukaj, ki so res na visokem nivoju in sem ponosna na njihove dosežke. Ampak ja, mislim, fajn bo, da se tudi vidimo cela Slovenija, poznam večino igralcev, ne igram vedno z njimi, ampak smo nekako razdeljeni, tako da bo fajn se skupaj dobiti, mislim, skupaj dobiti, videti in pokazati, kaj smo lahko naredili v tem času, ko smo bili zaprti. Ja, sej. V bistvu zdaj boste spet skupaj, ampak najbrž bodo spet kakšni posebni varnostni ukrepi. Že veste, kakšne bodo kaj spremembe? Ja, razkoževanje rok. Zdaj, za enkrat mislim, da se ne smemo dotikati z zastavic, torej pa tudi v luknah je neka pena, tako da žoga ne gre čist noter. Drugač pa, mislim, maske v notrnih prostorih, drugač pa je golf itak igra na prostem in rabeš tiste 2 metre okoli sebe, ker drugač je nasprotnik, soigralec v nevarnosti, da ga bo zbutno palce. Tako da ta varnostna razdalja je skoraj vedno res nekaj. Tukaj ni potrebno paziti, ne? To lahko jaz povem na hitro anekdoto, da sem enkrat pri minigolfu prebila prijateljici. Ojoj. Ja, ker sem se delala malo, bom jaz to tako, ne? Tako da, ja. Hvala za opozorilo. Varnostna razdalja mora biti. Ja, eden izmed vaših ciljev so tudi verjetno olimpijske igre v Tokiju. Nedavno je Mednarodna zveza za golf sporočila, da bodo za olimpijski turnir štele točke osvojene do 28. junija 2021. Se pravi, da je do Tokija še dolga pot? Mislim, ja, eno novo let, mislim, dodal se je eno leto, tako da se mi zdi tudi ta podaljšanje kvalifikacijskega obdobja res nekaj pametnega, ker še vedno hočemo najboljše igralce na olimpijskih in meni se zdi to, mislim, jaz se veselim vseh novih tekmovanj, ker vem, da bojo torej konec leta bojo tudi veliko novih tekmovanj, ne vem, v Saudski Arabiji ali pa kaj tazga. Tako da upam, da se to odvije, no, in da lahko res tekmujemo in pokažemo, kaj znamo. In mislim, jaz, meni se zdi to sam en dodaten let za treniranje, tako da je res fajn. Ja, takole, spoštovana Katja, želimo vam, da boste lahko čim prej seveda nastopili na mednarodnih tekmah. Da boste na čez dobro leto, smo rekli, ne, torej v Tokiju zastopali naše barve. Da bomo lahko navirali. Tako, ja. Pa hvala vam za vaš čas, ki ste ga vzeli za nas. In morda se gledamo še kdaj, ne? Tako, ja. Ja. In hvala kakšno vam. Žogico mogoče za Ljubljana TV odbite nekam daleč. Bomo. Hvala in nasvidenje. Hvala, nasvidenje. Mi pa bomo žogico odbili kam? Ja, v oglase seveda, kam drugam. Tako po vsakem bloku so oglasi, da si tudi midva malce oddahneva, da zaigrava kakšen golf, če je le čas. No, kakorkoli čas nas preganja, gremo v oglase. Se gledamo.
In že lahko spremljamo zadnjo potezo tekmovalke Maše Tisel, ki se pripravlja takole na kvalifikacije za finalno tekmo golfa Golf Open Slovenija. Se upravičujem, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, trenutek tišine, trenutek miru, trenutek resnosti, pa poglejmo, ali ji bo uspel tale podvig. In ja, tako je. Še zadnja žoga je v luknji zmagovalka letošnjega turnirja oziroma kvalifikacij za prvenstvo Slovenija Golf Open je Maša Tisel. Hvala! Rada bi se zahvalila predvsem svojemu sovoditelju Dominiku, ki me je ves čas spodbujal, da sem lahko dobila ta pokal zdaj in sem res neskončno hvaležna in srečna in sploh ne vem, kaj narečem. Pač to je zdaj... A misliš, da se tako počutijo golfisti, ko zmagajo? Ne vem. Čaki, jaz bi še rad svojo žogico. Daj. Dominik ima... Pa ven je skočila. Ampak je šla noter, to je važno. Not je šla, pa ven je šla. Pa ti si izgled, pa brez priprave takole. Jaz pa se... Ja, veš kaj, ne, tehnični tip pravijo, ne. Res je. Oh ja, takole, malce sva se pozabavala po v bistvu dobrih 2 urah 30 minut druženja z nami. Si tudi midva zasluživa malce rekreacije, malce pretegneva sklepe, prekrvaviva telo. Malce izkusiva šport, ki ga imamo tisti dan na voljo, ne? Če le lahko, ne? Sicer to je bil bolj improviziran golf, ampak malce za občutek. Vselej. Takole, ja, vse od golfa, danes smo imeli kar nekaj zanimivih gostov, najprej je bilo govora o knjigi, ne? Ja, in v bistvu cel čas je bilo govora o knjigi. Ja, cel čas. Cel čas imeli smo najprej gostjo iz javne revizije. Renato Zemida, ja, tako. Za knjigo, potem smo imeli na terenu našega Jureta, ki se je pogovarjal s Simono Semenič. Potem smo imeli enega avtorja tukaj, v studiju, z njim sem govorila jaz, to je bil Davorin Lenko, ki... Psihoporna. Vse sem slišal. Aha, si... Ja, ja. Tudi iz režije so mi sporočili, da bi radi imeli to knjigo, tako da upajmo, da bo čim prej izšla. Nekaj dni, no, nekaj dni naj bi še počakali, potem pa bo zunaj. Tudi obralni znački smo se pogovarjali. Tudi obralni znački z Perko, takole. Pa jaz sem se preko Skype-a pogovarjal z doktorjem Matevžem Rudolfom iz sejma akademske knjige Liberak se kliče, tale sejem. In ne nazadnje, seveda, golf, športnica, naša Katja Pogačar, najboljša slovenska golfistka. Golfistka, ja. Ne pa goljufistka, to pa ne, ne? Golfarka. Ok, nač takole od raznih skovank, golfarka, ne, pa tako, kujemo mi našo zgodbo naprej, seveda naša zgodba se kuje z vsemi voditelji, ne. Tako? Čeprav se nam sedaj le ob vklopu vseh voditeljev Jure ne bo pridružil, na žalost, je v bistvu vzel knjigo v roke in se odločil iti v literarni svet. Ja. Rekel je... Televizija, to me več ne zanima. Ja, pa takšen je naš Jure, on rad vse poizkusi, kot smo že izvedeli. In vedno zares. Ja, bil je že prostovoljni gasilec, nagrado je delal, nogomet je treniral. Profesor zmajeslovstva je. Ja, ni da ni, tako da zdaj bo morda postal tudi pisatelj. Kdo pa ve? Kdo ve? Ga bomo povprašali naslednjič. Mogoče ve Tina. Tina je tudi jasno vidna danes, ne? Napoveduje vreme, napoveduje promet, aktualne novice in prav zanima me, če bi se lahko zdaj povezali z njo ob vklopu v bistvu treh voditeljev. Da jo poprašamo, kaj ona najraje bere in koliko bere, ko smo prej obljubili, da jo bomo vprašali. Zdravo, Tina. Zdaj sem slišala samo ta zadnji del, kar se tiče, koliko berem in kaj berem, ampak predtem je bilo pa nekaj jasnovidnega. Ja, ti si bojda jasnovidna, ne? O vremenu, ne? Kaj pa bi radi izvedel? Ja, trenutno nič, malce kasneje nam boš povedala še promet in vreme, ampak trenutno pa naju zanima, kaj najraje bereš in koliko bereš. In če imaš kakšen lep spomin na bralno značko mogoče iz otroštva. Zdaj ne vem, a želita iskreno mnenje ali... Počakaj, vprašam gledalce.
Gledalci, prosim, če poveste, ali želite iskreno mnenje. Če si ali... začela na ta način, pa moraš biti iskrena. Ne moraš zdaj, zdaj moraš biti. To je to. Dobro. No, sem mogoče pa to tudi komu pomagalo. Namreč v osnovni šoli sem v največjih mukah jokala, ko sem morala brati, joj, kar so mi dali v šoli za brat. Res, priznam, jokala kodeš. Ker nisem znala sedeti pri miru in biti skoncentrirana toliko časa, kot so, mislim, želeli. A ne? Tako da tisto obdobje ni bilo najbolj sončno za me, kar se tiče branja, zato dolgo časa nisem brala, ker mi je bilo to grozno. Se je malo zamerilo. Ja, sem imela pa zelo veliko srečo, ker mi je mami vedno pomagala pri bralni znački, je brala z mano, tako da... Mami, če me gledaš, hvala še enkrat. Zaradi tebe sem naredila šolo. drugače pa zdaj v teh časih, se pravi že nekih 5 let, pa obožujem branje. Res, prav... Se ti je odprl nov svet. Res. In tudi življenje se mi je popolnoma spremenilo, odkar berem. Kar je zelo zanimivo, ne? Da v osnovni šoli, če bi to povedala svoji Tini pri 10, 8 letih, bi ona rekla... Prosim, no. Ne buč prodajati. Ampak res, ne. Ampak res. Moram priznati, da me kar presenečaš. Vedno imaš v torbici vsaj eno knjigo s sabo. Ja. Danes imam sabo 3. Pač ti naj tudi dokaz, da v resnici nikoli ni prepozno, tudi če kot otrok nismo bili preveč bralno navdahnjeni in nas je morda, so nas zatrli, ker so nas morda preveč cilili, to lahko še vedno kot odrasli nadoknadimo in si razširimo obzorja s takimi in drugačnimi. Ne samo, da si tudi besedni zaklad malce bolj razširimo, recimo meni je knjiga, ki sem jo verjetno že 10-krat omenila na tej daji, od Louise Hay, Življenje je tvoje, mi je dobesedno obrnila življenje. Se pravi, včasih sem vedno krivila druge ljudi, ki sem mislila, da sem zaradi njih jezna, da so oni krivi, da sem jaz jezna, pa da so oni krivi, da so me prizadeli, da so v glavnem drugi ljudje krivi za moje občutke. Potem pa, ko sem brala to knjigo, sem videla, da smo mi 100% odgovorni za svoje življenje, da imamo mi kontrolo nad svojim umom, kar pa so potem iz tega tudi ven čustva, sem ugotovila, da tudi, če me ljudje želijo jeziti, ne rabim tega sprejeti. Da to je njihov problem. Ne rabiš reagirati. Ja. Vse tako. In se samo nasmehnem, jih pogledam, rečem, smo v redu. In rečem, ne, jezen sem. In potem jim priporočiš knjigo. Tako. Res, knjiga zna biti. A pa recimo od Joe Dispenze Placebo ste vi. Aha. Čudovita knjiga. Marjano Gorevc, mogoče damo kakšno slovensko knjigo, tudi lahko je vrhunski. On ima tudi karmično diagnostiko, tako da vse o družinskih vzorcih, predelovanju čustev, biti povezan sam s sabo, vrhunsko. Tako da mogoče bom kdaj tudi malce, bom kar imela 10 minut in govorila, katere knjige naj priporočam, da ljudje berejo. Rubrika, beremo s Tino. Ja. Meni se zdi, da ti bova z veseljem odstopila kakšen blok. Ne? Ja, tako. In poslušala kaj, in morda prebrala kakšno knjigo, ki nama jo boš priporočila, oziroma gledalcem in tudi nama. Ja. Zdaj pa bomo od tvojih knjig prešli na oglase. Tako da bo tvoje... bo tvoj bralni krožek in bralni klub moral malce počakati. Sej, kar. Jaz bom šla naprej brat. Odlično. Se gledamo še kasneje. Gledamo se, Tina.
Mislim, ta zvok je meni zelo neprijeten v resnici, ampak če vidim, da je za njim stoji čebelica, se kar sprostim in rečem, aha, čebelica je. Čeprav, meni so tudi čmrli. Jo, lušni so! Ogromno ljudi se jih boji. Ne, meni so lušni, ja. Da ne pozabiva, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pozdravljeni nazaj v oddajo Jutra z nami. Tako recimo, smo jo spontano poimenovali. Z vami sva še vedno Dominik Vodopivec in Maša Tisel. Tako in začela sva spet s čebelicami. Ja. Zdaj pa bova nadaljevala s čmrli, kaj ne, Dominik? Čmrli. Ja, to sem želel povedati. Da ne moram verjeti, koliko ljudi se boji čmrljev, ki v bistvu ne pikajo, oni bojda grizejo, mene še niso... Grizejo? Ja, tako malinko, ne vem, kako to izgleda, ker me še ni nobeno griznil. Mene tudi, hvala Bogu. Ampak, a veš, tele... Tako so kosmati, ja, kosmati pa taki pucati, meni so fulušni, pa imajo močnejši glas, mislim, bolj globoko bzajo, ne, in so taki simpatični. Imam res rada, ja. Ok, dobro. Dovolj čmrljev in čebel. Dovolj. Za enkrat. Za enkrat, lahko bi rekli nekateri, da jih je celo premalo, ne? Ja, res je. Bomo pa zato počmrlovsko odbrenčali v promet in se spet povezali s Tino. Brenči, Tina. Ne brr, ampak bzz, brr. Ja, brenč. Tako sem se smejala vama, da sem kar pozabila, kako dela. Če bi ja. What does the bee say? Kva reče čebela. Ok, dobro, malo smo se... Odmaknili od prometa. Tudi čebele imajo svoj promet in zelo lepo krožijo in zelo lepo prihajajo v panje iz spanja. Kako pa je s človeškim prometom? Tako, ja, parkirajva pri Tini. Človeški promet je tudi oviran in to zaradi človekov. Ne zaradi ljudi. Dobro, zaradi človekov. Ker, pazite to, na severni obvoznici med priključkom Ljubljana in priključkom Podutik v smeri Kosez je oviran promet zaradi pešca. A ja? Spet nekdo hodi po avtocesti. Po severni obvoznici, ne vem. Zelo malo informacij sem dobila, ampak to piše. Če bi le imeli dostop do vseh teh kamer, ki so nad cestami, bi lahko videli, zakaj se točno gre. In zakaj nekdo je šel na sprehod po avtocesti. Meni so te novice vedno znova fascinantne. Bi rekli, naši južni brat je nevideno. Ker jaz tega še nisem videl, tako da dobesedno. Tudi jaz ne. No, tudi upam, da ne bom, ne. Ja. Tako da pazite vozniki, ki boste vozili tam mimo, da slučajno ne povozite pešca na avtocesti. Tako. Ja. Zanimivo. Potem imamo Ljubljana Obrežje, je okvara vozila, zato je oviran promet tam. Proti Novemu mestu sicer je to, no. Ampak predor Mali vrh. Potem je še ena sprememba, Ljubljana Koper, počivališče Lom, priključek Unec v smeri Kopra je zaradi del zaprt vozni pas. In pa, ja, to je to. Odlično. Najbolj zanimivo je bilo itak to, da je pešec na... Ja, mislim, da je to glavna in najbolj važna informacija. Tako. Oziroma, najbolj ne važna, ampak najbolj zanimiva. Ja. Ker, ne vem, mogoče se je človek izgubil, ne vem. Mogoče. Izgubil na cesti. Ja. Mogoče pa zaradi teh sivih oblakov ne vidi zvest in se ne orientira in je zato zgrešil s poti. Ja, sem vam želela vprašati, kakšno vreme imate zunaj. Ja, nič prav posebno, mislim, ja, nič se ni spremenilo. No. Takole, ja, srednja žalost. Kislo, piha, oblaki zakrivajo naš lep sonček. Ja. Ampak tudi takšno vreme potrebujemo, kajti potrebujemo oblake, da potem smo bolj veseli sonca. Res je. Sicer napovedano je, da se bo popoldne postopoma jasnilo. Ne? Pihal naj bi severovzhodni veter, na Primorskem šipka dozmerna burja, najvišje dnevne temperature pa bi bile nekje od 17 do 22 stopinj, na Primorskem celo do toplih 25. Tako da... Bomo videli, jaz bom poizkusila narediti vreme, ampak ne vem,
ne vem, mogoče se pa odločim, da želimo, da želim, da vsi malo počijemo, gledamo kakšen film, še boljše od tega pa preberemo kakšno knjigo, Točno tako. To je prav vreme za branje. V bistvu res, v bistvu je idealno vreme za današnji dan, ko se pogovarjamo o knjigah za branje. Ja, ja. Tako da mogoče bom kar tako pustila. Ja. jutri pa naj bi bilo pretežno jasno, sredi dneva in popoldne pa bodo nastale bo nastalo nekaj kopaste oblačnosti. Pihal naj bi severovzhodni veter, na primorskem šibka burja, ki pa bo zvečer večinoma ponehala. Najnižje temperature bodo nekje od 7 do 12 stopinj, ob morju in v krajih z burjo okoli 15, najvišje temperature pa od 17 do 23, na primorskem ponovno toplih 25 stopinj. Kot pa vidimo za petek in soboto, je načeloma bo občasno zmerno oblačno, sicer bo bolj toplo, ampak še vedno velja, da smo čebulno oblečeni, ker zjutraj bo okoli 9, popoldne pa celo do toplih 25 oziroma soboto 28 stopinj. To je krasno, ne? Ja. Ja. To pa je. No, in že ko smo pri soncu, ne smemo pozabiti, da obstajajo tudi knjižnice na prostem, ne, pri nas. Ja, in se bere tudi v parkih, ja, knjižnica pod krošnjami. Uh-huh. In komaj čakam, da zaplavamo v poletje. Ja. Čeprav po zelenici, no, zaplavamo v poletje in pod krošnje in ja, med knjižne platnice in strani, ki razkrivajo nove svetove, vedno znova. Točno tako. Kakšne knjige samo še mogoče predno gremo? Kakšne knjige pa vidva rada bereta? Ja, čisto, tako bom rekel, poklicno. Večinoma berem zadnje čase predvsem drame, torej dramska besedila. Mogoče se bo slišala takole malce klišejsko, ampak zelo, zelo ljuba sta mi naš Cankar in renesančni Shakespeare, ne? Ja. To, ne, ja. Si prav ta klasi. Ja, ja, ne vem zakaj, ampak v sopomenkah in v vseh teh svetovih, ki jih pričara Shakespeare s svojim pisanjem, se mi zdi, da je tako, no, večno besedilo, bom rekel. Ja. Se strinjam. Ki presega čas, ne? Ja, ja. Ja. Ja, ko si pa Cankarje omenil, sta prebrala že Cankarje v stripu, ko smo vsi dobili tudi te stripe pa knjižice. Aha, Dominik se pokriva. Ja, ne. Ja, nimam časa, je bil vedno izgovor in tudi zdaj je izgovor. No, pa saj smo jih dobili udar za nedoločen čas, tako da imamo veliko časa. Da ja, jaz sem že začela brati, pa vendar mi... Potem, ko imam težave z razumevanjem, ne, niti ni bilo spoh težav z razumevanjem. Bomo kar priznali, da sem šla brati svojo knjigo. Ampak bom sigurno še vedno prebrala tudi to. Nič ja, jaz sem prebrala dva stripa sem prebrala, eden me pa še čaka. Ja. Tako da bom kmalo vse tri imela pod kapo. Sicer pa rada berem tako leposlovje, kot mogoče kakšno bolj duhovno literaturo, rečem. Ja, tem, ali pa osebnostna rast, kar je tudi ti ni blizu. Pravi knjižni mol. Ne, bila sem včasih, zdaj pa v resnici premalo berem. Moram reči, da nisem tako dobra, kot sem bila včasih. Obdobje. Ampak, mislim, to je samo obdobje. Ja. Prišel bo tudi čas, ko verjamem, bom vsak dan sedela s knjigo v roki in brala ali pod krošnjami, ali v posteli, ali kakoli pač že. Ali pa mogoče na fotelju sredi morja. Na fotelju sredi morja. Tudi to je opcija, zakaj pa ne? Zakaj bi se omejevali, ne? Ne bo je, omejitev je ne bo, ali kaj? No. Že pravi. super. No. Ja, Tina, najlepša hvala. No, zdela smo sicer malo potegnili, ne? Nič hudega. S temi informacijami, ampak vedno se tako lepo vklopiti s tabo in pokramljati. Tončka sta. Ti si naše sonce. Jutri vas bom pa gledala iz domačih ekranov. Na YouTube pa bom live gledala
vas bom slikala in dala hashtag priljubljena, hashtag gledamo se. Gledaj, gledaj. Pa upam, da te kdo od naših gledalcev ali pa poslušalcev ne nazadnje, ne, mar si kdo si takole nastavi program, pa potem postori kaj po stanovanju. Upam, da so te poslušali zdaj, no? Ja, da bojo želijo tudi oni vestno zabeležili svoje tako, dogajanje. Tako, tako. Pač, to je za ljudi, ki želijo eno tako pozitivno jutro z zelo zanimivimi informacijami, z še bolj zanimivimi gosti. Gosti. Ja. Res je, res je. Točno tako. Torej se gledamo jutri, oziroma ti tako gledaš nas. Tako je. Odlično se imejta in bodita sonca še naprej. Enako. Hvala, enako. Adio. Čau, čau. Ja, takole, no, voditeljev nas je več, ne, tako da je vsak dan tudi kakšen prost. Mm-hmm. Danes je, na primer, prost Luka, ki je ravno prej sporočil, da peče hot doge in nas vse vabi, tako gledalke in gledalce, kot nas na hot dog v lepo žogo, kjer včasih tudi malo pomaga, ne, ko potrebujejo. On je tudi kulinarično zelo, zelo, zelo mojsterski, recimo temu tako. Tudi med samo to pandemijo, ne, se je javljal iz tega le gozda, Martuljek, kjer nam je jutra z njami popestril z marsikaterim receptom. Tako da kako, kako dela pa, a misliš, da dela tudi hot dog? Ja, se je rekel, ramo. Da jih prav dela pa. Ja, mislim, da jih on prav dela. Ja. Aha. Mislim, lahko pa greva preveriti. Bova preverila. ja, nič takole. Včasi se približujemo koncu današnje oddaje. Ura bo kmalu 11, družimo se že od 8 zjutraj. Veliko smo že povedali, že prej sva naštela vse goste, ki sva jih imela. Kar šestih je bilo danes. Šestih, ne? Je bilo in vsi so bili povezani z branjem in s knjigo. Tako da, ko bomo zaključili z oddajo, vas vabim, da se zalezete v svoj najljubši kotiček, svojo najljubšo knjigo, morda kakšen čajček. In se čajček povežete tudi vi s knjigo. Ne? Ja. Ta misel mi je bila. Vsi so bili povezani s knjigo, si rekla. Ja, ja, in da se tudi vi povežete s knjigo in morda še s kakšnim čajčkom, kavico, ob čajčku in kavici kaj preberete. In nam potem seveda to lahko tudi sporočite, objavite na Facebooku. Lahko se povežete z nami, povežete potem, ko ste se povezali s knjigo in seveda uporabite ključnika povezani. Priljubljena, hashtag. Gledamo se, mi čakamo, ampak res čakamo vsak dan na to, kaj bo padlo z vaše strani. Ja, tudi mi bi radi vas videli, ne? Ja, ja. Naj jo režija že malo reže. Ja, že režija najo, reže. Naj jo priganjajo, kajti res se približuje 11. ura, tako da bomo počasi zaključili. Upam, da ste uživali v temle jutru z nami. Ja, z vami sva bila Maša Tisel in Dominik Vodopivec. Jutri bova v tem studiju z vami Luka Korenčič, ki je zdaj na hodogi. O, Luka. In jaz. Dominik bo se javljal. Kdo ve? Kdo ve, bo pa se vsekakor z nami, tako da se gledamo vsi skupaj tudi jutri. Tako. Nič, lep dan, lepo popoldne in gledamo se. Gledamo se.